Spoštovane občinske svetnice, spoštovani občinski svetniki, pričenjamo z 9. redno sejo občinskega sveta. Lep pozdrav vsem prisotnim, pozdrav tudi občinski upravi, našim gostom, ki so med nami in pa seveda predstavnikom medijev. Pod točko 1 ugotavljamo sklepčnost občinskega sveta. 20 prisotnih in glede na 22 člansko sestavo je občinski svet sklepčen. Po točko 2 potrjujemo predlagani dnevni red 9. redne seje z 18 točkami, ki ste ga prejeli s sklicem te seje in odpiram razpravo. Sam nijam kakšne spremembe k dnevnemu redu, odpiram torej razpravo k predlaganemu sklepu, da potrdite dnevni red. Če ni razpravljavcev, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red 9. redne seje občinskega sveta občine Raven na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti, oziroma glede na prisotnost vsi za. Po točko 3 imamo obravnavo in potrditev zapisnika 8. redne seje, torej prejšnje. Ravno tako odpiram razpravo, ko predlaganemu sklepu, da potrjujemo zapisnik. Prosim, gospod Škafar, prosim. Spoštovanje, lepo zdrav vsem prisotnim. Jaz bi tule v... Samo da odprem. Potrditev občinske redne poročilo izvršovanja sklepov 7. seje, odgovor na vprašanja in pobude 7. redne seje. Tu samo piše po razpravi Milana Škafa je bil predlog sklepa podan na glasovanje. Jaz sem takrat postavil neko vprašanje, želel sem tudi med dodatni odgovor in prosim, da se to pogleda posnetek seje in se to zapiše, ker drugače se ne ve, kaj takrat bilo. Prosim, hvala. Hvala. Torej dopolnimo točko k točki 5, zapisnik razprava gospoda Milana Škafarja. Še kdo? Torej s to pripombo, s to dopolnitvijo predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnik 8. redne seje občinskega sveta občine Raven na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Torej sprejetje sklep o potrditvi zapisnika z dodano opombo. Četrta točka o poročilu izvrševanju sklepov 8. redne seje, ki je bilo v pisni obliki ter o delu med rednima sejama. Tu ima s podžupanom skušala nakratko osvetliti določena aktualna področja, ki so se dogajala v tem času. Zato prosim najprej podžupana gospoda Vrhovnika za poročilo o določenih dogodkih oziroma aktualnih zadevah v občini. Prosim. Hvala za besedo, spoštovani, lepo pozdravljeni. V tem času med obema sejama se je zgodilo nekaj zadev, zato bomo v njih tudi poročali z županom in sicer narejena je bila idejna zasnova večnamenske dvorane Kotle, kar ste verjetno tudi zasledili iz sredstev javnega obveščanja in v kratkem bodo v občinskem svetu tudi predstavljene variante. Na območju grada Javornik, torej samega objekta in okolice, bo 17. oktobra organizirana akcija čiščenja, katere pobudnik je občina Ravne po dogovoru z lastnikom. Vse smo prejeli strani četrtne skupnosti več pobud za organizacijo tega in bo organizirana na prostovoljni bazi, prav tako pa se bodo tudi vse odprtine gradu zaprle in s tem pač posledično poskušali preprečiti nadaljne smetanje okolice. Do 23. oktobra je zunaj tudi natečaj najprostovolec, najprostovolka in sicer občina Ravne je tudi v letošnjem letu ponovno pridobila naziv prostovoljstvo prijazna občina in ta dokumentacija je na voljo na spletni strani občine, kamor, kjer zbiramo tudi predloge za najprostovoljko oziroma prostovoljca. Ustanavlja se tudi novo pogodbeno partnerstvo Las Mežiške doline, tudi občina se je vanj vključila, in v prihodnem tednu bo že ustanovna skupščina tega in seveda Las Mežiške doline bo tudi ena izmed priložnosti za realizacijo prenekaterih projektov, ki se jih občina želi v prihodnem obdobju realizirati, saj bomo z njim kandidirali za določena sredstva. Verjetno ste opazili, da se veliko dogaja tudi na področju projekta Ravne mesto Forma Vive, ki se tudi počasi zaključuje. V okviru tega projekta so bile izvedene 3 nove skulpture, in sicer Meteor 21. stoletje in pa stanovanja. Potekala je obnova Luke Tičeve skulpture pred zdravstvenim domom ter izdelava celostne grafične podobe Forma Viva Ravne, postavitev tabel ob hodih v mesto z naslovom Ravne mesto Forma Vive, kar je bilo izvedeno pred kratkim,
prav tako postavitev informacijskih tabel s podatki o skulpturah in avtorjih, ter izid monografije, kataloga, forma vijoja, ki ga imate tudi na mizi. Poteka tudi razvoj turističnega produkta, spletne strani in pa aplikacije, v izdelavi pa je tudi še posebna zloženka oziroma vodič po ravenski forma vivi. Projekt je bil vreden 150 tisoč evrov, od tega je občina Ravne na Koroškem zagotovila 45 tisoč 500 evrov. Toliko za enkrat, hvala. Hvala, podžupanu Vrhovniku. Sam bi dodal še nekaj stvari. Tokrat bi začel s kadrovskimi zadevami, to seveda redko poročamo, ker tudi redko se tako veliko stvari zgodi in so tako osko povezane z občino. V mestnem času je nas zapustila dosedanja direktorica občinske uprave naše občine, gospa Vlasta Kupljen, se je preselila v tujino in seveda prekinila delovno razmerje. Zato smo objavili javni razpis, opravili izbor in zjutrišnji dnem nastopi nov direktor oziroma zopet direktorica občinske uprave, to je Anita Potočnik Slivnik, ki bo torej na prihodnji seji že na moj levi, kot je pač običaj, torej pri sami seji in pa to tudi bolj aktivno sodelovala bodoče z delom občinskega sveta kot direktorica občinske uprave. Druga kadrovska zadeva, morda vam je seveda iz medijev znana, imenovanje direktorja oziroma zopet direktorice na javnem komunalnem podjetju LOK. Bilo je opravljeno to imenovanje, v skladu s temi postopki je torej novo delovno mesto začela opravljati Barbara Pristovnik Kuzmič na našem podjetju JKP LOK. In pa tretja mogoče kadrovska zadeva povezana z občino je razpis za Zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Odstopno izjavo je podal dosedanji direktor, gospod Miran Mlakar. Zato tudi delno zaradi tega ni poročila, ki ste ga na eni izmed prejšnjih sej, oziroma kar na prejšnjih sej zahtevali in ravno čez dva dni, torej v petek, poteče javni razpis za iskanje novega direktorja, morda spet direktorice Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. To je ena zadeva, druga zadeva je komunalno področje oziroma čistilna naprava. V mestnem času je bila otvoritev čistilne naprave Ravne, ki je sedaj v poskusnem obratovanju. Zaključujemo seveda investicijo, delamo na vse dokumentacije, ki je še potrebna, hkrati pa vsled tega seveda opravljamo analize ter tudi pogovore med svetniškimi skupinami, kako seveda naprej organizirati to komunalno področje, tudi v duhu tega, preč v duhu izgradnje čistilne naprave, drugič pa seveda tudi v duhu tega, kaj se je dogajalo pri imenovanju direktorja in pa nasplošno, kot ste tudi sami na seji ugotavljali, seveda glede na težo, ki jo imamo v upravnem oziroma korporativnem upravljanju občina Ravne, ki seveda ima večino oziroma vse gospodarske javne službe v javnem podjetju LOK, medtem ko imamo seveda upravljalskih pravic malo oziroma pri zadnjem imenovanju direktorja smo videli pravzaprav, da smo lahko preglasovani in da imamo torej nič teh pravic. Čeprav gre za najbolj pomembno podjetje za občino Ravne, tako na nivoju Mežiške doline, kot seveda tudi v sami občini. Naslednja zadeva je grad Javornik. Na gradu Javornik smo obveščeni, da poteka stečajni postopek lastnika, ki ima trenutno v lasti sam dvorec in smo se uspeli prijaviti za priznanje izločitvene pravice v stečajnem postopku, no to se čuje malo bolj tek pravno, skratka aktivno spremljamo, kaj se za grado Javornik dogaja, kaj ti še je živa pogodba, po kateri lahko občina Ravne pride do samega dvorca in pa seveda tudi do denarne kazni. Starejšim svetnikom je pogodba znana, skratka delamo na tem, da pogodba v bistvu še seveda v celoti za občino velja. Naslednja zadeva je rimski vrelec. Za rimski vrelec smo vložili izvršbo za denarno kazen, ker so bila sodne počitnice, pa še nimamo povratne informacije, kaj se bo zgodilo. Skratka, kot zadnjič nismo izbrali nobene alternative, zopet v tem primeru velja pogodba in mi delamo pač skladu s to pogodbo. Obenem smo v tem mestnem času tudi podpisali sporazum o odpisu dolgov. Delno je točka dnevnega reda danes s tem povezana, kjer bo treba določiti še višino sredstva, 10. točka dnevnega reda, zato tem ne bi več zdaj uvodoma in pa predali smo namen oziroma otvorili tudi del projekta Urbane Ravne, bicikl, to je sistem brezplačne izposoje koles, ki ga bomo uvedli skupaj s kartico Urbane Ravne, kjer bomo skušali ta sistem nadgraditi tudi še z drugimi storitvami in v kratkem bo kljub otvoritvi to v polnem smislu zaživelo med občani. Toliko z moje in podžupanove strani pri poročilu o delu in peljem razpravo k temu, tej točki dnevnega reda.
Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepa 8. redne seje občinskega sveta ter s poročilom o delu med rednima sejama. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na peto točko. Odgovori na vprašanje in pobude z 8. redne seje. Tu smo na vaše pobude in vprašanje odgovorili v pisni obliki in odpiram razpravo k prijetim odgovorom. Prosim, gospod Oder. Ja, lep pozdrav vsem. Tu prebiram odgovor direktorice Koroškega pokrajinskega muzeja glede na vprašanje, ki je bilo postavljeno. In seveda s tem tako pavšalnim odgovorom se absolutno ne strinjam. Govorim namreč o tem, da direktorici od oktobra 2014 pa do danes ali pa če rečem 14 dni nazaj ni uspelo najti vodje enote Ravne. Jaz mislim, da je to delo muzeja na Ravnah zelo pomembno in da se to, da sedaj vodje ni, zelo pozna. Tako na delu tu ugotavljam predvsem kot občanka, še posebej pa, če vemo, da se bo zdaj ta zbirka na Ravnah, imamo lepo obnovljen del tega gradu. Seveda drugo vprašanje pa je, kaj je zbirko, ki je v gradu. Seveda se ne bom strokovno spuščala v te zadeve, ampak prav gotovo je tu teža tudi na vodje enote Ravne. Po drugi strani sem se nekako trudila in poiskati javno dostopno poročilo o delu muzeja, tako Koroškega pokrajinskega kot tudi muzeja Ravne, pa mi to ni uspelo. In seveda mislim, da je prav, da bi tu ali tako direktorica ali pa seveda tudi župan, tudi glede na njegov odgovor, da mu je bilo zagotovljeno, da bo vodja enote imenovan, da bi seveda tu aktivneje pristopili. O tem mogoče samo mimo grede, mi smo se tudi sedaj na odboru za kulturo zadnjič pogovarjali o tem in bomo direktorico tudi povabili na odbor in da bo nam pač seveda malo več povedala. Toliko. Hvala, gospod Oder, za razpravo. Skratka, ta postopek, kot smo zapisali, pisno je v teku, strani vseh organov smo to izvedeli in bo to tudi na odboru seveda še bolj natančno razloženo. Kaj so zadržki, da torej danes še ni imenovanega vodje enote muzeja Ravne oziroma pomočnika in namestnika direktorja. Še kakšna razprava, če ne, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z 8. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na šesto točko, poročilo o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem dobi januar-juni 2015. To poročilo je v skladu s zakonom, ki zavezuje, da poročamo oziroma prikažemo natančno izvrševanje proračuna na datum 30.6. Glede na to, da je sedaj danes 30.9., je to 3 mesece stara informacija. Gre sedaj za prikaz plačevanja samega proračuna. Pomembno pri tem je, kako se uresničujejo prihodki kot celota in seveda odhodki. In kot vidite, indeks uresničevanja prihodkov je 42%, medtem ko je indeks uresničevanja odhodkov 37%. In v tem času se občina tudi ni zadolžila. Stopnja novega dolga, kot vidite na strani 55, je nič. Torej nismo črpali kredita, ki je bil odobren strani proračuna.
Tako da z tega vidika smo lahko s prvo polovico leta zadovoljni. Gre pa seveda za veliko proračunskih postavk, ki so sezonskega značaja, kajti seveda izvajajo se razna projektiranja, izbori izvajalcev in večina plačilnega prometa potem so tudi se zrcali bolj v drugi polovici koledarskega leta in hnati drugi polovici proračunskega leta, kot pa v prvi polovici. Zato je to ta prikaz in izraža pač dejansko realno stanje plačevanja proračuna v prvih šestih mesecih. Prosim bi za dopolnitev mojega poročila strokovno službo, če je potrebno, ja, gospa Dagmar Gorinšek, vodja urada za proračun in finance, potem pa še odbor za proračun in finance. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, županu, hvala za besedo. Za dopolnitev že njegovega uvoda bi mogoče poudaril to, kar je že tudi sam rekel, da smo v prvem polletju poplačane realizacije v občini realizirali prihodke v višini 6.644.791, kar pomeni 42,8%. V primerjavi z preteklim letom, to se pravi leto 2014, smo glede na takrat sprejet proračun teh prihodkov realizirali 33,1% in tudi, bom rekla, sporedno realizirali odhodke na odhodkovni strani bilance prihodkov in odhodkov v višini 6.239.088, kar predstavlja 37,5% realizacijo. V sam presežek prihodkov nad odhodki v sami bilanci prihodkov in odhodkov je znašal v tem obdobju 405.703, medtem ko v računu financiranja, kot je tudi župan že rekel, imamo samo odplačilo glavni že preteklo najetih kreditov v višini 234.121, kar pomeni, da je skupen saldo sredstev na računi 66.678. Kot je bilo že prej rečeno, seveda to polletno poročilo je dejansko pripravljeno po plačani realizaciji in dejansko ne pomeni realno odraz stanja na terenu, kar se ponavljamo že skoraj vsako leto. Vemo, če pogledamo po samem posebnem delu, po posameznih proračunskih porabnikov, vidimo veliko, bom rekla, ničel, ki pa dejansko ne pomeni, da se na teh postavkah nič ni dogajalo. Veste, v prvem poletju smo upravljali vse javne razpise oziroma javne pozive in do realizacije teh nakazil sredstev prišlo v grobo, bom rekla, sploh na socialnem področju do 31.7. po pogodbi, ostale pa se nekako poračunavajo od meseca junija. Naprej. Da pa, če samo strukturo pogledamo, je pa strašno zanimiva, kljub temu, kot je bo rečeno, ne, da v prvem poletju bolj mi poravnavamo obveznosti materialnih stroškov, regresov, plač za zavode in pa občinsko upravo, smo pa imeli v tem obdobju letos tudi okrog 49% realizacijo investicijskih stroškov, predvsem zaradi izvrševanja oziroma nadaljevanja investicije čistilne naprave in končanja že začetih investicij v preteklem letu, kot je kot le tri in ostalih poravna obveznosti z naslova investicij. Hvala. Hvala, gospod Gorinšek, vodi urada. Prosim predsednico, gospod Barbaro Gašper, predsednico odbora za proračun in finance za poročilo del odbora. Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Tudi naš odbor za proračun in finance se seznanil s poročilom o izvrševanju proračuna na občine ravne obdobju januar-juni 2015. Obrazloženo nam je bilo, da je pač različna dinamika koriščenja proračuna, izvrševanja proračuna, zaradi tega tudi so odstotki taki, kakršni so, nekje pod 50, nekje še celo manj ali pa nad 50 in odbor predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, predsednici odbora za proračun in finance. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar do juni 2015 in ga sprejema. To je za. Za, glede na prisotnost je to soglasno sprejet sklep. Prehajamo na sedmo točko, to je predlog odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem, druga obravnava. Med nami pozdravljam tudi gospoda Strečka Steinbacherja, direktorja območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine Maribor, ki pokriva seveda naše področje.
To je odlok, ki smo ga potrdili, ste ga potrdili v prvi obravnavi na prejšnji seji. Nam ste dali vrsto pripomb. Predelitev do teh pripomb bo predstavil gospod Močnik. Aha, ga vidim, kje sedi, gospod Močnik. Hkrati pa smo prijeli tudi dva amandmaja, amandma številka 1 in amandma številka 2, v katerih moramo potem glasovati po poslovniku pred samim sprejemom odloka. Te amandmaje pa bo tudi predstavil v obeh primerih prvo podpisanje gospod Zlatko Halilović. Torej, na začetku bi prosil gospoda Močnika, da predstavi torej te pripombe oziroma naš odziv kot predlagatelja v drugi obravnavi, pripombe kot odloko v prvi obravnavi, s tem pa seveda tudi bo pojasnjena vsebina druge obravnave, ki je različna od prve obravnave. Prosim. Hvala, lepo zdrav sem skupaj. No, kot rečeno, v tej sobi ste svetniki ta predlog odloka obravnavali v prvi obravnavi aprila letos. Se čuje? Aprila letos takrat so bile določene pripombe, ki ste jih v povzetku dobili tudi z gradivom za današnjo sejo občinskega sveta. Bistvo teh pripomb je, da jih je seveda obravnaval tudi strokovnega vidika Zavod za varstvo kulturne dediščine kot pristojna inštitucija in da lahko rečemo, da je pravzaprav večina pripomb iz te obravnave bila potrjena. S tem je tudi predlagatelj župan vnesel v sam odlok na osnovi dopolnjenih strokovnih podlag to vsebino. In sicer je bil dodan nov spomenik zgodovinskega pomena, to je spomenik narodno-osvobodilnega boja na Ravnah na Koroškem in pa v okviru varovanega območja cerkve pri svetem Antonu Puščavniku je dodan spomenik žrtvam fašističnega nasilja med drugo svetovno vojno. Ostala vprašanja, ki so se pojavljala v zvezi z zaščito spomenika Prežihovem Vorancu v gradu in v zvezi z pobudo za vključitev Rupnikove linije v te spomeniško varstveno zaščito so bile reševane v okviru varovanega kompleksa grada Javornik in je tam torej spomenik Prežihovemu Vorancu posebej omenjen in opredeljen kot varovani objekt. Prav tako je v tem območju grajskega parka vključen tudi utrdbeni objekt oziroma bunker Rupnikove linije, to je na cesti Ravne Prevalje. Zdaj, gospod Steinbacher bo sigurno lahko strokovnega vsebinskega vidika te zadeve še dodatno pojasnil, ampak vsekakor smo uskladili stališče, da celotno linijo Rupnikov ne kaže zajet v varovano območje, ker potem bi pri vsakem od teh objektov, ki jih imamo kar nekaj v naši občini, seveda bilo treba določiti vplivno območje, kar pomeni, da bi zelo omejili možnosti posega v te prostore. No in pa še glede samega parka je bila upoštevana pripomba, mislim, da je gospod Plevnik dal, torej da je zdaj dikcija drugačna, da je tudi v okviru soglasju pristojne varstvene službe v parku mogoče spreminjati namembnost posameznih delov ali pa uvajati oziroma ohranjati omejen promet skozi drevored, kar pomeni, da bo možno prirejati tudi kakšne prireditve. Kot omenjeno že, sta bila podana dva amandmaja v roku, ki ga določa poslovnik, s podpisi 12 občinskih svetnikov, prvo podpisan je gospod Zlatko Halilović, a 13 vključno z njim, in sicer sta bila podana k 13. in 44. členu tega predloga, prvi zadeva dvorec Javornik, drugi pa naselje Čečovje. To bo kasneje podrobneje predstavljeno. Bi pa v dogovoru z gospodom Steinbacherjem oziroma Zavodom enota Maribor predlagal en redakcijski popravek, ki ni vsebinskega značaja. Namreč ugotavljamo, da bi 14. člen, to je grad Greenfields, pravzaprav bolj sodil v tisto poglavje, ki govori o arheoloških
na Srbinah, to je v prvem delu, in bi, torej 14. člen predstavili kot sedmi člen, ostali členi bi se pa potem prištevilčili. Ne gre za nobeno vsebinsko vprašanje, tako da lahko to štejemo kot redakcijski popravek, ki pa zaradi teže, ki jo v tem trenutku maga, že zdaj prilagamo, verjetno bo pred objavo mogoče potrebno še kaj popraviti tudi z lektorskega ali podobnega vidika. Hvala gospodu Močniku, ki je ustno predstavil par opredelitev k pripombam. Spustil je dve pripombe, ne boš tega zgradiva vidite, katerih ni ustno poročil, ki so bile tudi delno ugodene oziroma ugodene. Odbori, ki so to obravnavali, so najprej odbor za kulturo in šport, predsednica gospod Urška Vezonik. Prosim za poročilo odbora. Hvala za besedo. Odbor za kulturo in šport je na svoji peti seji obravnaval odlok o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme z amandmajem, ki ga predlagamo k odloku in sicer da se iz tega odloka izzame naselje Čečovje, pa bom prebrala še obrazložitev. Razglasitev naselja Čečovje za kulturni spomenik ni smiselna, saj bomo imeli zaradi omejitev spomeniškega varstva probleme pri vsakem posegu v prostor, pri prekopu ceste, adaptacijah pločnika, fasad, oken, balkonskih ureditev, ureditev streh, dimnikov. Za vsako stvar bodo potrebna posebna dovoljenja, posebne obravnave in posebna odločanja. S tem bomo prebivalcem otežili obnavljanje blokov in stanovanj. Posledično se to lahko odrazi tudi na zmanjšanje interesa po nakupu nepremičnin v tem okolišu, kar bi pomenilo še dodatni krč na že tako togem in lenem nepremičninskem trgu v naši regiji. Namesto zaščite naselja po tem odloku bi bilo bolje sprejeti odlok na lokalnem nivoju, v katerem bi ustrezno zaščitili prvinskost Čečovja. Hvala. Hvala, gospod Vezonik, kot predsednici odbora za kulturo in šport. Prosim predsednika komisije za tudi normativno pravne akte, gospoda Haliljeviča, za poročilo o delu njihove komisije. Komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala predlog odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem v drugi obravnavi in ugotavila, da je skladna zakonodaja in primerna za obravnavo na občinskem svetu. Hvala. Hvala gospodu Haliljeviču. Kot rečeno, gospod Haliljevič je tudi zdaj poročil se kot predsednik odbora, vložil dva amandmaja, delno jih je že predstavil gospod Močnik, ampak kot predlagatelj seveda lahko zdaj predstavite, prosim. Hvala. Amandmaja sta vložena zaradi veliko klicev občanov, seveda tudi samih svetnikov, ki so proti delu 13. člena in 44. člena tega odloka. In sicer jih bom prebral. Podpisani z mano verjetno se 13 svetnikov, ki sedimo danes tu na seji, vlagamo na podlagi 81. člena poslovnika občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Naslednji amandma. K predlogu odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem, podanega članom občinskega sveta obravnava in sprejem na 9. redni seji dne 30.9.2015, predlagam naslednjo spremembo oziroma dopolnitev. V 13. členu predloga odloka se črtajo parcelne številke 110/3, 114/1, 115/3 KO Ravne, in iz besedila 13. člena se črtajo določbe o vplivnem območju spomenika. Obrazložitev. V skladu s pismom o nameri z dne 19.7.2007 se je občina Ravne na Koroškem zavezala, da bo z odlokom o razglasitvi kulturnih spomenikov varovala zgolj objekt dvorec Javornik, okolico gradu oziroma nepremičnino v okolici dvorca pa bo izvzela iz tega odloka. Občina je to tudi naredila, kar je bilo ugotovljeno s pogodbo, sklenjeno v notarskem zapisu pravilna številka SV-4/2007 z dne 26.10.2007,
kar je bil tudi pogoj, da se je lastnik zavezal urediti zunanjost oziroma notranjost dvorca. Navedeno pa je tudi pogoj, da lahko občina uveljavlja pogodbeno kazen. V primeru, da bomo predmetne nepremičnine uvrstili v odlok o razglasitvi kulturnih spomenikov, se bo lahko lastnik dvorca skliceval na neizpolnitev pogodbenih obveznosti s strani občine in v skladu s spremenjenimi okoliščinami zahteval, da je prost svojih obveznosti izhajajočih iz prej navedene pogodbe. In pa amandma. Drugi, predlagam naslednjo spremembo oziroma dopolnitev 44. člena predloga odloka, ki naj se črta. Obrazložitev. Razglasitev naselja Čečovje za kulturni spomenik ni smiselna, saj bomo imeli zaradi omejitev spomeniškega varstva probleme pri vsakem posegu v prostor, pri prekopih ceste, adaptacijah pločnika, fasad, okn, balkonskih ureditev, ureditev streh, dimnikov, etc. etc. Za vsako stvar bodo potrebna posebna dovoljenja, posebne obravnave, posebna odločenja. S tem bomo tamkajšnjim prebivalcem otežili obnavljanje blokov in stanovanj. Posledično se to lahko odrazi tudi na zmanjšanju interesa po nakupih nepremičnin v tem okolišu, kar bi pomenilo še dodatni krč na že tako togem in lenem nepremičninskem trgu v naši regiji. Namesto zaščite naselja po tem odloku bi bilo bolje sprejeti odlok na lokalnem nivoju, v katerem bi ustrezno zaščitili prvinskost Čečovja. Hvala. Hvala, gospod Haljuču, kot predlagatelju, oziroma prvo podpisanemu, k obema amandmajema. Sedaj pa odpiram razpravo občinskega sveta, seveda k celotnemu odloku v drugi obravnavi in pa seveda k obema predlaganima amandmajema. Prosim, gospod Škafar. Naj povem, da se jaz z odlokom v veliki večini strinjam, ker v Sloveniji na Koroškem nimam veliko zadev objektov, ki bi jim lahko rekli kvalitetna kulturna dediščina. V času preštevilnih let pred nami smo na to pozabljali, marsikaj smo uničili, marsikaj je naredil ekonomski interes, pa tudi malomarnost tisti, ki bi za to morali skrbeti. In zaradi tega je prav gotovo dobro in nujno, da določene stvari nek način zaščitimo, kar pa ne pomeni, da je ta zaščita absolutna, kar pa ne pomeni, da bo ti objekti zaradi tega obstajali. To je nek način tudi, se moramo zavedeti, breme za lastnike, staj država, občina, enostavno teh sredstev nima, da bi z redkimi izjemami, kot smo imeli že parka, da smo določena sredstva namenili za obnovo fasad, se pravi za pobarvanje, drugače pa občina in država v glavnem pri teh stvareh ne participira in se vlastniki teh objektov na nek način tudi zaradi teh sprejetih odlokov, zakonov v bistvu mogoče na slabšem, dokler pa teh sredstva nimajo, vendar kljub vsemu je tu treba zaščititi. Glede, zdaj bo krok Čečovja je bilo kar veliko rečenega. Jaz mislim, da je to, kar je gospod Halilovič povedal in tudi predsednica Odbora za kulturo in šport, nek način je to dobro namerno, vendar ne vpliva na nič. Jaz mislim, da je prav, da mi danes ta dva amandmaja, jaz sem tudi podpisnik teh amandmajev, da je ta amandmaja sprejmemo, vendar, kot je zapisano v tem pripombah predlogu, Čečovje je bilo vpisano v registar kulturne dediščine, ki je bilo strani arhitekturnih strokovnjakov prepoznalo kot kvalitetno urbanistično zasnovo in je treba varovati. Se pravi, to je že narejeno. Vsak poseg na območju Čečovja, ki se dela, mora dobiti dovoljenje zavoda za kulturno spomeniško varstvo. To je že narejeno, to vemo. To je bilo narejeno pred 5-6 leti, točno ne vem, tega od nas praktično nihče ni vedel, nihče nas ni pa vprašal, to je bilo narejeno, neke strokovne podlage očitno so. In če bi šli po strogi črki zakona, je večina stvari, ki smo jih mi v zadnjih letih delali, na črno narejena v nasprotju s tem registrom, se pravi o varovanju kulturne dediščine na Čečovju. Večina teh stvari. Tudi to, kar ljudje delajo sedaj, ko obnavljajo fasade, mislim, da je tu zavod nek način sorazmerno toleranten, zahteva, da so barve fasad identične, kot so bile prve. Čeprav po drugi strani, ko gledamo te bloke, ki se zdaj obnavljajo, so drugačni sedaj, ker so imeli
betonske okvire, okn, vrat, to se sedaj zakrije in mislim, da je tu zavod malo dobrohoten, da to dopušča. Po drugi strani me pa zanima, če zavod za kulturno varstvo začne striktno te stvari izvajati, ali bodo morali vsi stanovalci, ki so naredili te stanovanske niše, zasteklili balkone, tudi občina naredila določena parkirišča, ali bo treba to vse vrniti v prvotno stanje in kaj to pomeni. Skratka, jaz mislim, da tako kot takrat nismo bili povprašani in se prav gotovo ne bi strinjali, se tudi danes smemo s tem strinjati, kar pa nič ne spremeni. Zavod je dal roko na Čečovju, že čez na Čečovju se v bistvu brez zavoda za kulturno varstvo ne sme nič delati. Res pa je, da se je v teh letih na Čečovju marsikaj spremenilo. Objekti, kjer so bile prej pisarne, poslovni objekti, so zdaj postali stanovanski objekti. In to pomeni, da so ti stanovanski objekti v bistvu nek način nefunkcionalni. Ljudje bi želeli narediti drugačne strehe, drugačne naklone, pa to enostavno ni možno, ker mi pač vemo, da se stvari v času spreminjajo in tudi to se je pri nas zgodilo. In me je enostavno strah, da ne bi začel zavod teh stvari striktno izvajati, kar pomeni, da bo za vse nas, ki na tem moču živimo, lahko tudi slabše. Hvala. Hvala, gospodu Škafarju. Zdaj, če ima še kdo od svetnikov, svetnic, če ne bi jaz prosil, tudi sam je izrazil željo, gospod Steinbacher, da Brek se opredeli do druge obravnave našega odloka, oziroma ne bi šli tudi do obeh amandmajev, zato vas prosim za besedo. Ja, lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Zdaj seveda jaz nisem bil seznanjen, da se bosta vložila dva amandmaja, ampak glede na to, da problematiko poznamo, se bom najprej opredelil do tistega amandmaja, ki je nekoliko lažji iz vašega stališča, se pravi gre za Čečovje. Zdaj, status Čečovja sem že zadnjič pojasnil, kakšen je, zakaj sem se za to odločili. Zdaj seveda argumenti, ki ste jih podpisniki navedli, so strokovnega stališča nas ne more prepričati. Namreč je bilo pa res ugotovitev gospoda svetnika, ne, občina spela občinski prostorski načrt, kamor je seveda kulturna dediščina vnešena in seveda za Čečovje je predpisan določen varstveni režim, ki ga morate upoštevati na področju vaše kulturne dediščine. In če greste danes na Čečovje, kot je bilo tudi ugotovljeno, mi smo v zadnjem času izdali kar precej pogojev in soglasje za energetsko sanacijo objektov, nekaj je končanje, nekaj jih je pa v teku. Namreč, glede na to, da ima to območje zaenkrat status registrirane dediščine, ki se varuje po prostorskem planu, seveda energetska pač pisarna iz Ljubljane zmeraj zahteva od nas, da po končni fazi tudi izdamo pogoje in soglasje v takem smislu, da so potem vsi lastniki oziroma tisti, ki pa za njih to ureja, upravičeni do sofinanciranja pri sami energetske sanaciji. Zdaj, seveda, pri samem Čečovju je situacija za vašo odločitev nekoliko lažja. Namreč, to območje je imelo svoj čas status, oziroma do danes je imel status kulturne dediščine, ki se varuje po prostorskem aktu in ni bila spomenik. Se pravi, če se vi odločite, da to vržete ven, potem bomo pač mi to Čečovje obravnavali v skladu z predpisi prostorskega akta. Lahko si jih preberete in takrat, ko ste pač OPN obravnavali, je to bilo možno ugotoviti, da je ta del območja seveda vključen v ta prostorski načrt. To, kar se tiče Čečovja. V zvezi z gradom Javornik je pa stvar malo bolj zapletena. Namreč, kot je bilo povedano že vmes, občinski svet je brez našega sodelovanja v letu 2007 spremenil veljavni odlok, kar je v nasprotju z zakonodajo. Mi se nismo odločili za pritožbo na ustavnem sodišču, to smo prej na občini naredili, ker je bil isti postopek. Namreč postopek za derazglasitev je popolnoma enak postopku razglasitve, se pravi, brez ustreznih zakonskih podlag ni možno spreminjati statusa. In ker se je to pogosto v Sloveniji dogajalo, je seveda državni zbor leta 2013 spremenil zakon tudi v tem segmentu, tako da brez privolenja ali pa soglasja pristojne službe pri objektih in območjih, ki imajo status kulturnega spomenika po veljavnem občinskem odloku, ni možno spreminjati tega statusa. In seveda mi pri tem statusu kot takem vztrajamo. Namreč tisti odlok, kot sem povedal, je bil nezakonit in tisti na kratkem času, ko ta nezakonitost se je izvedla, je prišlo do porušitve gospodarskega poslopja. Mi smo se na odločbo upravne enote pritožili na pristojno ministrstvo in smo seveda pritožbo dobili. Ampak to nič ne spremeni, ker se je pač objekt že bil v tem času zdaj porušen, kajti takrat je še zmeraj veljalo, da je se dediščina varuje na osnovi pisa v registar, kar sedaj več nimamo tega pogoja. No, mi smo kasneje z vsemi temi lastniki uskladili predvideno novo gradnjo. Moram reči, da smo prišli čisto do konca, zakaj se zadeva ni zakončala, ne vemo, ker ni bila na naši strani krivda, ampak kako drugače, ker smo z kompromisom dosegli gradnjo večnamenskega objekta.
Tako da seveda smo pa zdaj to območje dali v vplivno območje, ker pa jasno piše v odloku, da v vplivnem območju je možna gradnja ali pa, če hočete drugače, ni možna gradnja, recimo, ki bi z nekimi gabariti pa tako naprej vplivala na sam dvorec, ker dvorec ni tako velik. Tako da mi pri tistem, kar smo takrat zapisali in dali v pogojih za navedeno gradnjo, pritisa seveda bomo tudi ostali, ker ne bomo spremeniti dejstva, da smo nekoč se že odločali in zdaj stvari spreminjati. Tako da seveda tukaj pa sprememba na ta način potem ni možna. Zapravi tega amandmaja ni možno uresničiti, ker seveda to nasprotijo z tistim, kar je tudi državni zbor sprejel po leto, leto 2013. Tako da se pravi, dvorec Javornik je vplivno območje problematično z vaše strani, ampak mi smo to zadevo uskladili. Se pravi, ta zadeva bo pač žal tako morala ostati, medtem ko pričečovjo je pa stvar pa odprta. Če se odločite, da pač da to ne bo, mi smo svoje argumente povedali, tako da potem je odločitev na vaši strani in tako, ko se bo se odločili, pač mi potem tudi morali spoštovati. Ne vem pa sicer, kakšen drugačen odlok bi sprejeli, ker ta odlok, ki ga danes sprejemate, ga vi sprejemate in tudi kakšen koji drugi, bo se zopet vi sprejeli. In ste vezani pravzaprav na odločitve, ki ste jih sprejeli v tistih zadevah, ki jih imate napisane v občinskem prostorskem načrtu v zvezi s tem območjem. Hvala. Hvala gospodu Štenbacherju za njegovo obrazložitev. Če ni več razprave, bi prišli na glasovanje. Torej, najprej glasujemo o amandmajih, potem pa o celotnem odloku. Najprej o amandmaju številka 1, ki se nanaša na 13. člen. Zdaj, najprej ne rabim, amandma ni na ekranu. Ga potrebujem brati cel amandma, ali vam je relativno jasen. Oziroma, bom prebral amandma, ne pa obrazložitve pravno. Amandma številka 1 se glasi, v 13. členu predloga odloka se črtajo parcelne številke 110 skozi 3, 114 skozi 1, 115 skozi 3, kao ravne iz besedila 13. člena se črtajo določbe o vplivnem območju spomenika. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je amandma številka 1 sprejet. In pa amandma številka 2, ki se glasi, 44. člen predloga odloka se črta. Kdo je za? Kdo je proti? Tudi amandma številka 2 je sprejet. Sedaj pa predlagam sklep z upoštevanjem obeh dveh amandmajev, ki sta bila sprejeta. Prva sklepa pa se glasi, občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme odlok o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Glede na prisotnost je to tudi soglasna podpora sklepu. In sklep je seveda sprejet. Hvala. Prihajamo na 8. točko dnevnega reda. V tej 8. točki dnevnega reda, ki se glasi predlog kodeksa ravnanja nosilcev javnih funkcij občine Ravne na Koroškem, je predlagatelj same točke komisije za tudi normativno pravne akte, zato dajem poročilo oziroma bo predstavil točko predsednik komisije, gospod Halilovič. Prosim. Hvala. Pred vami je seveda popolnoma drugačen kodeks ravnanja nosilcev javnih funkcij v občini Ravne na Koroškem, kot je bil v prvotnem predlogu. Nanaša se izključno na javne funkcionarje. Sam kodeks je napisan v prvi osebi množine, s čimer je podarjena pripadnost organizacije in etičnim vrednotam. Zaradi navedenega se lahko posameznik lažje poistoveti z etičnimi določili, pri čemer pa ni vse odvisno le od njega, kot na primer, če bi bil napisan v prvi osebi ednine, temveč ga zavezuje skupinska pripadnost oziroma naravnanost, kar pomeni zdrava, pozitivna solidarnost. Kodeks je naravnan inspirativno, medtem ko so ostali akti, ki določajo delo izvoljenega predstavnika v občini, regulativne narave, kot na primer Ustava Republike Slovenije, Zakon o kazenskem postopku, Zakon o javnih uslužbencih, Zakon o volilni kampanji, Zakon o volitvah, Zakon o političnih strankah in seveda vsi drugi predpisi. Kodeks določa le, to je pomembno poudariti, le moralno odgovornost politično izvoljenih predstavnikov in ne določa drugih drugačnih sankcij. Zakaj ne? Ker možnost slednjih je opredeljena v kazenskem zakoniku in ostalih predpisih, ki sankcionirajo kršitve dolžnostnega ravnanja slehernega posameznika v družbi. Če ste videli, sam kodeks je napisan zdaj v 14. členih, namen kodeksa, rad bi poudaril predvsem 4. člen,
ki govori o spoštovanju enakosti pred zakonom, in sicer, da izvoljeni predstavniki bomo svoje funkcije opravljali zakonito, strokovno, pravično, vljudno in korektno, z močjo argumenta in ne z argumentom moči. Še posebej bomo spoštovali človekove pravice in temeljne svoboščine, ne glede na narodnost, raso, spol, jezik, vero, politično ali drugačno prepričanje, gmotno stanje, izobrazbo, družbeni položaj ali katerokoli drugo osebno okoliščino. Pomemben je tudi 7. člen, ki govori o javnosti dela. Pomembni so vsi členi, ampak 4 bi rad posebej poudaril. Izvoljeni predstavniki se z javnim, zakonitim, strokovnim, pravičnim, vljudnim in korektnim delom pridobivamo naklonjenost, ugled in spoštovanje javnosti, ter javnost sprejemamo kot korektiv in obliko nadzora nad svojim delom. Posebej bi vzpostavil tudi 10. člen, ki govori o medsebojnih odnosih, to je o odnosih med nami, med izvoljenimi predstavniki, naj temeljijo na strpnem dialogu, vzajemni in solidarni pomoči, kolegialnosti, spoštovanju, iskrenosti, medsebojnem zaupanju in dostojanstvu, dobronamirni kritiki in dobri komunikaciji, ker eni ne ločijo kritike od kritizerstva. To je posebej not poudarjeno. Takim odnosom so tudi pojavi lažne solidarnosti, poniževanja, podcenjevanja in zapostavljanja. In še na zadnjo stvar, ki bi rad upozoril, je ta, zaradi česar bo treba tudi poslovnik dela komisije za mandatno vprašanje razširiti, in sicer kršitve kodeksa naj obravnava komisija za mandatno vprašanje volitve, imenovanja in priznanja ter preko občinskega sveta obvesti o tem pristojne organe. Tu smo vam spustili določbo častnega razsodišča, ker veliko kodeksov ima častno razsodišče, ampak častno razsodišče imajo v tistih službah, kjer se nekaj o nečem odloča, ima neke koristi, ima neke privilegije. Mi smo pa tisti javni funkcionari, seveda katerih teža ima svojo vrednost, glasovanje svojo vrednost, seveda je bilo ugotovljeno, da je častno razsodišče v bistvu v 10-ih, 15-ih letih svoje funkcije niti enkrat ni obravnaval teh zadev, zato smo po fleksibilnosti, po pragmatičnosti in po ustreznosti šli po liniji najmanjšega odbora, seveda, da prek te komisije obravnavamo te zadeve in seveda hkrati ne razširjamo in ne imenujemo nekih novih zunanih članov, ker že imamo vse to v bistvu uveljavljeno in z enim samim stavkom seveda pridemo do bistva. Jaz upam, da ste ta kodeks prebrali, ta kodeks naj bo vodilo vsem nam, ki smo tu. Ta kodeks je vodilo tudi vsem izvoljenim v krajevnih skupnostih, vsem tistim, ki so posredno izvoljeni na funkcije v občini Ravne na Koroškem. Spoštujemo ga, imejmo ga vsak dan pred seboj, seveda naredimo ga v eni obliki, ene mini knjižice, ki naj bo potem seveda na vsak mandat novo izvoljenim svetnikom dan v seznanitev in v uveljavljanje tega v praksi. Hvala lepa. Hvala gospodu Haliliću za predstavitev kodeksa. Odpiram razpravo občinskega sveta. Prosim, gospod Magdič se prijavil. Prosim. Najprej lepo zdrav. Jaz sem vesel, da smo to zadevo tako skrajšali. In gospod Haliljevič, jaz mislim, da je po res to naredil na mesto. Edino tole, ne vem, pod 8. člen. Profesionalno, strokovnost in neodvisnost. No. Jaz bi tule 3. člen ustvaril besedo. Izvoljeni predstavniki se za opravljanje mandata ustrezno izobražujejo. Jaz bi tule, pa piše v 8. členu, izvoljeni predstavniki se za profesionalno upravljanje. Tule me tudi profesionalno moti, zdaj ne vem. Ja, ne vem, mislim, da nismo. No. Tako da tu, če se da ta zadeva mogoče drugače sformulirati ali pa črtati. No. V redu, toliko imam jaz, hvala.
Hvala, torej prva opomba, da se z 8. člena črta, kaj je to, pred njim pridevnik, samostalnik, beseda. Torej beseda, trikrat se pojavi, no, v nazivu člena, način upravljanja profesionalno. No. Če razumem prav, skratka, ker niste poklicni, se vi ne, no, svetniki bi se to črtalo, bomo v tem so glasovali, to odjemljim kot predlog. Na nek način amandmaja oziroma spremembe. Še naprej, gospod Krajnc, prosim, potem gospod Škafar. Prav lepo pozdravljeni vsi skupaj. Bom zelo kratka, morda bom še kasneje se oglasila k razpravi. Ne vem, nekot, ne vam povem, da me kot kodeks nekako moti. Mi govorimo o moralni odgovornosti in o moralnih posledicah. Kaj mislite, da se bo pol nekdo, ki se obnaša nemoralno, obnašal moralno, če bo njegovo nemoralnost obravnava imenovana komisija? Pa imam vprašanje, katere organe se obvesti, če govorimo samo o moralnih posledicah? Dejansko smo vsi odgovorni pred našimi volivci. Pa bom rekla, poprečna starost svetnikov trenutnega mandata je kar nekaj mlajša, kot je bil to v prejšnjem mandatu ali v prejšnjih mandatih, pa vendarle ne tako mlada, da vsak v svojem življenju nekaj ni naredil. Se zato je tudi bil potem izvoljen v ta občinski svet. In izvolili so ga naši občani, ki so nas poznali. Tako da jaz bom tek rekla, sem skeptična, da bo ta kodeks, če gre za take hude kršitve moralnih dejanj, pripomogel k temu, da se bo to moralno oziroma nemoralno obnašanje posameznega funkcionarja spremenilo. Imam pa to vprašanje, katere pristojne organe se potem obvesti? Hvala, gospod Veri Kren, za razpravo. Gospod Škafar, prosim. Jaz mislim, da vsi mi, ki smo pri nek način se odločili za to, da bomo kandidirali na listah, neodvisnih listah, kakorkoli že, in da bomo imeli, smo imeli ambicijo biti izvoljeni in bili izvoljeni, moramo svoje delo upravljati profesionalno. Tisti amaterizem, ki ga imamo, še mogoče kateri v glavah, moramo pozabiti, moramo biti profesionalci na svojem področju. Kar ne pomeni, da bomo profesionalni piloti, ampak bomo profesionalni lokalni politiki. Jaz tudi tako stvar vidim. In zato se treba izobraževati, pripravljati, delati, tudi malo se kaj žrtovati. To je profesionalnost zame in mene to ne moti, ta beseda. Imamo pa mi nek način enkratno priliko, pogledajte, zdaj je jesen, čas pobiranja zelja, kisanja zelja in seveda kislo zelje se pripravlja na več načinov. Tudi segedin poznamo, ne? Segedin je z mesom, nekaj, pa začimbe in ostale stvari. In večina ljudi ve, kaj je segedin. Narobe je takrat, kadar 22, jih pride 22 v gostilno, naročijo segedin, nekateri dobijo v segedinu, pa recimo, da smo vsi mesojedci, nekateri dobijo 3 kose segedina, nekdo pa dobi 1 kos segedina, mislim, mesa v segedinu. No, in imamo sedaj idealno priliko, da v tem kodeksu tudi spregovorimo, da če smo se mi odločili, naročili 22 porcije segedina, da dobimo vsak svojo porcijo segedina pošteno, koga smo jo pač plačali. Ne? In to plačilo so naši volivci. Volivci so nas plačali za tem, da lahko dobimo ena skupina 5, ena enega, enega do 10 in to je to. In v tem kodeksu je to treba zapisati. Idealno priliko imamo, da ne bomo potem zopet čez 3 leta, ko bo nove volitve, govorili podobne stvari, da je nekdo nekoga preglasoval. Tu govori o argumentu moči. Zdaj se s tem absolutno strinjam. Ampak, ker nisem, bom rekel, tako mlad, sem že kar nekaj časa občinski svetnik, vendar prihajamo tudi z mano do tega argumenta moči. In imamo v tem kodeksu idealno priliko, da tudi to spremenimo in nekaj zapišemo. Jaz predlagam, ko že govorimo, da pomeni ta kodeks tudi spoštovanje mandata volivcev in spoštovanje etičnih standardov, je to prvi etični standard, da dobijo
volivci tisto, kar so izvolili. Se pravi, da dobijo vsi občinski svetniki tisto, kar so volivci namenili. O čem govorim? Govorim o mandatih, o komisijah, vseh, kjer pač imamo mi svoje predstavniške organe, svetnike, to mora biti enakomerno, pošteno, po glasovih naredno. Jaz ugotavljam, da v tem mandatu tega ni. In tudi sem pripričan, da v naslednjem mandatu ne bo, ker tudi v prejšnjem ni bilo, ampak je več poštenosti, nekje je malo manj. In za tega predlagam, ker v tretjem členu govori družbena odgovornost. Izvoljeni predstavniki se obvežemo, da bomo delovali transparentno in družbeno odgovorno, ter s tem krepili zaupanje javnosti v poštenost, nepristranskost in učinkovitost upravljanja javnih nalog. Dodajam naslednjo alinejo. Izvoljeni predstavniki bomo spoštovali mandat volivcem in namenili izvajanju in namenili izvoljenim predstavnikom mandate v odborih, komisijah, zavodih in drugih organih po ključu glasov, ki so jih namenili volivci v tem smislu. Se pravi, če mi to je temeljno tega etičnega kodeksa. Drugače zopet pridemo do segedina, ki nekdo je meso, drugi je zelje. Če imaš ti 22 porcij zelja pa 22 kosov mesa, če nekomu vzameš, nujno nekdo poje dva, kar ni prav. In jaz mislim, da je to treba nujno zapisati in ko se bo naslednji občinski svet sestav, preden karkoli začne delati, mora sprejeti etični kodeks. Za to vsebino, ki jaz predlagam. Potem imamo enkratno priložnost, da smo mogoče prvi v Sloveniji, prvi kjer občini, da to zapišemo, to naredimo in se tega tudi v naslednjih mandatih držimo. To ne gre za nas, to gre za namce. Mislim, da je bilo to prava stvar. Zdaj še pa eno stvar. Komisija. Jaz se na nek način ne nagibam k temu, seveda, če te vi odločili, bo pač tako kot bo, da ta kršitve tega etičnega kodeksa obravnava, daje predloge, sodi, kakorkoli že, mandatna komisija. Ker na koncu konca v tej komisiji smo ljudje, ki smo iz tega farajna in smo na nek način hočeš nočeš tudi pristranski. Jaz mislim, da mora biti to neka neodvisna komisija, komisija, bom rekel, od naših volivcev, naših krajanov, spoštovanih, ki pač imajo neko znanje, ki želijo to delati in jih je treba povabiti. Z vsem spoštovanjem do te komisije, jaz mislim, da ne bi dorekel, da kad je tužin, kad je sudi. No, mislim, da ne bi smel en organ, ki je sestavljen iz občinskih svetnikov, to pol na koncu tudi obravnavati in dajati neko svoje mnenje. Hvala. Ja, zato smo čakali, Fardino, pri predlogu 3 bom težko izvedel glasovanje, no, ker niste predlagali, kdo naj te obravnava, če ne komisija za mandatne vprašanja. Ker če hočete, da svetniki odločijo, je treba... Ja, to težko napišemo, no, komisija je iz občanov. Ja, še kakšna razprava, smo ljudi, mogoče malo še počakate kot predlagatelj. Še kakšna razprava, tolmačenje besede, profesionalnost, ne... Prosim, ja. To smislo, bolj slavistično. Ja. Ja, hvala za besedo. Zdaj, seveda, ta beseda, profesionalnost, jaz mislim, da jo lahko razumemo v različnih kontekstih. A ne? Kljub vsemu si jaz predstavljam, tako kot je zapisano to, je ta profesionalnost v odgovornosti do tega, kar počnemo. A ne, ne tista strokovnost, jaz sem po profesiji slavistka in to je to, ampak da sem profesionalna, se pravi, sprejemam ta kodeks, po njem ravnam in to je zame v tem kontekstu profesionalnost. A ne. Tako da meni ta beseda, če me vprašate, kar paše tako, kot je tam zapisana. Hvala. Ja, izvodila replika je takoj, seveda. Da ne bi kdo pol po 8. členu hotel pa se zaposliti na občini kot svetnik, ali? No, sve za to. Zdaj, ker so mi slavisti povedali, sem jaz vesel. Gospodu Škafarju bom pa rekel, zdaj pri vseh edino je tako verjetno, ko ti ga kuharca zajame z šeflo, žal ti ne more pa ona izločiti 3 konce mesa ali pa 2 konca mesa, malo nerodno bi izgledal. Hvala. Hvala. No, sve razumeli ste prispodobo o vseh edino. Kako se prosim?
Ja, hvala. Tu gre dejansko malo za nerazumevanje profesionalne se točno tako, kot je kolegica rekla. Gre za funkcijo svetniškega mesta. Funkcija občinskega svetnika je profesionalna funkcija, ki pa se z vsakim mandatom menja. In točno to je ta razlika, in na kar je ona obozorila. Ne govorimo o profesionalnosti, gospa Vera, kodeks etike ne more biti sankcioniran drugače kot z moralnimi pedigreji. Tu not so zapisani izključno in samo tisti pridevniki, tisti samostalniki, tiste obligacije, na podlagi katerih nas volivci sploh izvolijo. In to je napisano nad kodeksom gor. Seveda ga je treba prebrati celega. Tu lepo piše, ob zavedanju, da na lokalni ravni izvoljeni predstavniki upravljamo svoje dolžnosti v okviru zakona, že zdaj, se drugače ne može biti izvoljen. Volivci ano volili kriminalcu. V nekaterih državah tudi. No. In v skladu z mandatom, ki so nam ga podelili volivci, ob upoštevanju dejstva, da pomeni spoštovanje mandata volivcev, tudi spoštovanje etičnih standardov, v prepričanju, da je odnos zaupanja nujno potreben za izvoljene predstavnike, da lahko učinkovito upravljamo svojo vlogo in da je treba spoštovati pravila ravnanja, ki vsebujejo takšne etične zahteve, občinski svet predlaga v sprejem ta kodeks. To je bistvo tega in bistvo tega poglavja je napisano zdaj v 14 členih. Kaj moramo mi, kaj se pričakuje od nas skupine v krajevni skupnosti, v vaški skupnosti, v četrtni skupnosti, v občinskem svetu, od teh predstavnikov, ki smo posredno ali pa neposredno izvoljeni. Kar se tiče tega, kar je kolega Škafar omenil, zakaj bi vsak mandat sprejemal nov kodeks? To mi sploh ne gre skup. Jaz sem pa že prej poudaril, da je prav, da ob vsakem mandatu pride ta kodeks v seznanitev vsem, ki so izvoljeni. In v občinski svet, in v vaško skupnost, in v krajevno, to pa je drugo. In občinski svet je tudi opcija noter, kjer se lahko določene stvari potem spreminjajo. Občinski svet preko vsak svetnik lahko poda pobudo za predlog ali spremembo. Kar se tiče podelitve mandata o tem, da moralne kršitve obravnava komisija za volitve, imenovanje in priznanja, tu jaz ne vidim nobene spornosti. Sporno je samo v primeru, da posameznik, ki je član te komisije, stori amoralno dejanje. In takrat je samo ta dolžnost, da se izloči iz obravnave od petih članov, se pač ta, ki se ga obravnava, izloči. In če je predstavnik občinskega sveta, potem komisija za volitve, imenovanje in priznanja o tem obvesti občinski svet. Če je amoralen nekdo iz krajevne skupnosti, komisija za volitve in imenovanja obvesti predsednika krajevne skupnosti, predsednika vaške skupnosti, predsednika četrtne skupnosti. To je čisto enostavno napisano, pragmatično in funkcionalno. To je bistvo. Da ne zapletamo, da ne ustanavljamo nekih nepotrebnih dodatnih komisij in seveda je pa več idej, več pobud, več predlogov, več mnenj, več stališč. Je lažje potem tudi narediti maksimalno kvaliteten kodeks. Ampak mi smo ga obravnavali, moram reči, na komisiji, mi smo ga soglasno podprli in vse pripombe, pobude, ki jih bote dali svode, če bojo smiselne in argumentirane za spremembe, naj se vnesejo v ta kodeks. Tu jaz ne vidim kakšnih potreb po vajnih razprav, zdaj, da se razširi. Ne vem pa, kako mislijo. Hvala, gospod Haliličo. Gospod Škafar, ima repliko, prosim. Ja. Glede, zakaj sem jaz predlagal, da bi naj bilo, seveda, tu vsak občinski svet pol sam naredi, ali pa naredi,
da bi se pač na prvi seji sprejel etični kodeks. Ker etični kodeks nima teže enega odloka, ki je v bistvu zakon občinski in ga en občinski svet sprejme in smo ga vsi dolžni spoštovati, dokler ga ne spremenimo. In zaradi tega mislim, da je prav, da vsak aktualni nov občinski svet na prvi seji ta etični kodeks sprejme in se ga drži. To je obve. Že se znanje, ampak sprejeti ga mora. Ti moraš eno stvar sprejeti, oglasovati mora za njo. Ker to je, bom rekel, moralni akt. To nima nekih kazenskih sankcij za tem. Ti se moraš s tem strinjati. No, to je moj predlog, zdaj, kar koli že. Oziroma, to bo čisto občinski svet, kar bo naredil, ki bo v bodoči. No. To smisel reči, ja, ko bote naslednjič svetnik, kar ne boš bote, no, bote to predlagali. Sva Kamnik, prosim, ker to težko damo v prihodne odločbe. Hvala za besedo. Ker sem že prejšnjo krat komentirala predlog kodeksa, se mi zdi prav, da povem, da je zdaj kodeks čisto drugačen in bom glasovala za. Tudi z vsemi vašimi predlogi in pripombami se mi pa zdi prav, da je sprejet in tudi to, da ga dobijo svetniki že na prvi seji v roke in ga imajo skozi v žepu. Hvala, gospod Kamnik. Šakšna razprava, danes imamo tri spremembe, v katerih bi najprej glasovali, potem pa glede na izglasovane spremembe še čisto pis kodeksa. Torej, predlog spremembe 1, 8. člen. Iz 8. člena se črta beseda profesionalnost, torej iz naziva člena. A omikate to, ok? Dobro, rešeno. Potem predlog 2, da se v 3. člen doda stavek, ki ga predlaga gospod Škafar in se glasi. Za piko se doda stavek, izvoljeni predstavniki bomo spoštovali mandat, ki so nam ga podali volivci in namenili izvoljenim predstavnikom članstvo v odborih in komisijah po ključu izida volitev. Kdo je za? Trinajst za, kdo je proti? Nič proti, tretji člen je spremenjen, dopolnjen. In pa predlog 3. Podan na 13. člen, kršitve kodeksa. Predlog spremembe se glasi, kršitve kodeksa obravnava komisija občanov, komisija sestavljena iz občanov ter preko občinskega sveta obvesti o tem pristojne organe. Kdo je za? Pet, kdo je proti? Nič proti, vdajam ta predlog tudi sprejet, torej komisija občanov in s tema dvema spremembama sprejeti kodeks, dajem v glasovanje s predlogom sklepa. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme kodeks ravnanja nosilcev javnih funkcij občine Ravne na Koroškem, kodeks je objavljen na spletni strani občine. Kdo je za? Dvajset za, kdo je proti? Nič proti in kodeks je sprejet. Prehajamo na 9. točko, predlog pravilnika o dodeljevanju denarnih pomoči v občini Ravne na Koroškem. Prosim občinsko službo, oddelek za družbene in stanovanske dejavnosti, gospodarja Čepin, da predstavi spremembo tega pravilnika, ki smo ga pripravili v čistopisu pravilnika o dodeljevanju denarnih pomoči. Gre za dve vsebinski spremembi glede reševanja socialne oziroma stanovanske problematike mladih ter uvedba novega programa, socialnega programa za življenje in v obeh spremembah ter v celotnem pravilniku ga bo predstavila torej strokovna služba občine. Prosim. Hvala za besedo. Ta pravilnik je bil sprejet na seji občinskega sveta že leta 2012 in je v bistvu v celoti pravzaprav ostane enak, razen teh dveh vsebinskih sprememb, ki jih je že navedel župan. Ampak smo se pač odločili, da gre kar v celoti pravilnik na novo na občinski svet, ker je kar veliko sprememb, glede na te dve vsebinske spremembe se kar veliko členov spreminja. Drugače pa prva sprememba je dodatna pomoč mladim pri reševanju stanovanske problematike. Tu gre za ukrep iz sprejete strategije za mlade. To strategijo je občinski svet sprejel v preteklem letu. Občina bi tukaj subvencionirala stroške obresti pri najetju stanovanjskega kredita za namen reševanja stanovanjske problematike mladih in sicer enkrat letno do višine 500 evrov.
Subvencijo bi mladi lahko uveljavljali v starosti do 29. leta, to je tudi v skladu za strategijo za mlade, ne glede na njihov materialni in socialni položaj. Lahko jo bojo uveljavljali v obdobju najetega kredita do višine obresti tega najetega kredita. Subvencijo bodo lahko mladi uveljavljali na podlagi vloge, kateri pa bodo seveda morali predložiti ustrezna dokazila. Druga nova osebinska torej dopolnitev pa je nov socialni program za življenje. Tu pa gre za ukrep, ki ga je predlagala komisija, ki dodeljuje te denarne socialne pomoči, in sicer s pomočjo tega programa bi se dolgotrajno socialno ogroženim občanom, torej tistim, ki se res dolgotrajno vsakoletno pojavljajo z vlogami, nekako bi jim ponudili tudi strokovna svetovanja oziroma delavnice, ki jim bi koristile pri premagovanju socialnih stisk in jim pomagale pri reševanju svojega socialnega in materialnega položaja. Delavnice in svetovanja bi izvajali s pomočjo pristojnih strokovnih institucij lokalnih. V ta program pa bi vključili tiste prosilce, ki bi jih tudi komisija, ki obravnava te vloge, nekako presodila, ne, da bi si to svetovanje pač, da bi jim koristilo. Tako da ne bi samo delili ta finančna sredstva, ampak da bi jim ponudili tudi nek program za življenje. Zdaj, finančne posledice, kar se tiče denarne pomoči, bi ostalo isto, s tem, da bi nek del sredstev se namenil za ta program za življenje, ostalo pa za razdeljevanje denarnih pomoči, medtem ko pri subvencijah mladih pa bi bilo potrebno v proračunu 2016 dodati sredstva okrog 10 tisoč evrov. Predlog tega pravilnika sta obravnavali Komisija za statut in normativno pravne akte in pa tudi matični odbor za zdravstvo in socialno varstvo in vse pripombe, ki so bile podane, so bile upoštevane in so tudi že vnesene v ta pravilnik, ki ga imate v gradivu. Razen ene pripombe, ki je bila podana na Komisiji za statut in je bila vsebinska, jo je pa matični odbor zavrnil. Teda tista pobuda pa ni bila ni vnešena v pravilnik. Pa še samo en popravek in sicer na vlogi, ki je priloga k pravilniku, tam je samo pri izjavi pod številko pod točko 11, kjer je navedena izjava o vključitvi v program za življenje, samo ena dikcija izpadla, to se pravi na podlagi odločitve komisije, ne, da tisti, ki so na podlagi odločitve komisije napoteni, ali se bodo udeležili program ali ne. Tako da to je en popravek, ki je zdaj še ni v vašem gradivu. To bi imel jaz na kratko. Hvala. Hvala, gospe Čepin. Dva odbora, kot je bilo že omenjeno, najprej odbor za zdravstvo in socialno varstvo, predsednica gospa Kamnik, nato še komisija za tudi normativno pravne akte. Torej, predlog spremembe pravilnika oziroma dopolnitev je predlagala tudi komisija za dodeljevanje denarne pomoči, in pravzaprav zaradi tega, ker smo ugotavljali, da je približno 80 večkratnih prosilcev denarnih pomoči in menimo, da bi bilo dobro, če ne nujno, da tem prosilcem ponudimo poleg denarne pomoči še neko strokovno pomoč za samo pomoč v obliki projektne strokovne pomoči. In pa ta drugi del, ki se nanaša na novo pobudo za mlade, smo obravnavali na komisiji za mlade, ki je bila tudi predlagatelj sprememb tega pravilnika in se nam zdi potrebna in nujna. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval ta novi pravilnik oziroma predlog tega novega pravilnika in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme z sledečo pripombo in sicer, da se upoštevajo vse pobude komisije za statut in normativno pravne akte razen, pobude glede predložitve dokazil, to, kar boste vi v nadaljevanju poročali, in pa da se v 7. členu pravilnika v odstavku črta beseda lahko. Torej, da pravzaprav res vse te dolgotrajne ali pa večkratne prosilce denarnih pomoči nekako
zavežemo, da se vključijo tudi v to šolo življenja, ki ga bojo ponujale strokovne institucije. Hvala. Hvala, gospe Kamnik. Prosim predsednika Komisije za normativno pravne akte, gospoda Halilovića. Komisija za statuti normativno pravne akte je obravnavala predlog pravilnikov dodeljevanja denarnih pomoči občine Ravne na Koroškem in ugotavlja, da je skladna z zakonodajo in primeren za obravnavo na občinskem svetu. Hkrati pa ugotavljamo, da je v predlogu, da so upoštevane vse tiste pripombe in predlogi, ki jih je komisija strokovnim službam dala v razpravo in predlagam, da seveda sprejmemo ta pravilnik. Hvala. Hvala predsedniku komisije, gospod Ljuču. Prijavil se k besedi podžupan Vrhovnik, prosim. Hvala lepa. Jaz bi na tem mestu želel izraziti zadovoljstvo, da je prišel ta predlog Komisije za mladinska vprašanja, torej danes na dnevni red, da občina Ravne na Koroškem pristopi k posebnim ukrepom spodbujanja oziroma reševanja stanovanjske problematike mladih. To je na nek način storila že lansko leto, ko je sprejela to strategijo za mlade za ukrepi do leta 2020 in zdaj seveda te ukrepi prihajajo na mizo v obliki natančnejših rešitev. Ena izmed teh je ta ukrep za subvencioniranje višine torej teh kreditov za stanovanja za mlade. Moram reči, da vsaj po naših informacijah, kolikor je to znano, je unikum in je naša občina sicer po nekih vzorcih drugih občin to pripravila, vendar podobnih občin na tem področju ni in da nekako z določenimi ukrepi na področju mladih tukaj prednačimo in seveda na takšen način pač poskušamo spodbujati mlade, da bi ostajali tukaj v kraju, v naši občini in si tukaj poskušali urediti življenje. Tako da bom vsekakor z veseljem podprl ta predlog dopolnitve pravilnika. Hvala. Hvala podžupanu Vrhovniku za razpravo. Gospod Škafar, prosim. Jaz bom ta pravilnik podprl, imam pa eno vprašanje, ni mi čisto jasno. No. Se pravi, nekdo lahko uveljavlja to subvencijo do 29. leta staro. Se pravi, ko je star 29 let, jo lahko uveljavi in potem ima kredit 30 let in lahko vsako leto dobi do 500 evrov, obresti, če ima recimo na kredit. Je to to? To je eno vprašanje. Mislim, ne, tako se razumem, ali lahko nekdo samo od 20. do 29. leta vsako leto? Mislim, napisano je, nerazumljivo je in jaz mislim, da je treba ta pravilnik napisati, da bo razumljiv. Jaz vidim, da svetniki prikimavajo, da je tudi drugim nerazumljiv. No. Še bolj bo nerazumljiv tistim, ki, ali pa je treba napisati neko pojasnilo k temu pravilniku. No. Hvala. Hvala za opombo. Zdaj, strokovne službe bo mogoče še kako pripombo se zapisale. Če ni, prosim za odgovor. No. A je to mišljeno, da, da se morajo prijaviti do 29. leta in potem lahko črpajo, ali se ta pravica ugasne, ko dopolnijo torej 30. leto, 14. člen? Tako kot je v strategiji za mlade zapisano, se pravi do 29. leta, potem to ne more več uveljavljati. Ko je enkrat star 30, pa naprej je konc. Dobro, torej se lahko da stavek v 14. člen, da je to bolj jasno. Lahko bolj jasno zapišemo tudi netr, da bo. Ja, postavek oblikujte, zdaj ne, da bomo lahko. Dopolnili 14. člen. Še kakšna razprava? Če ne, jaz oblikoval stavek. Torej, v 14. členu bi predlagal dopolnitev v skladu z vsebinsko pripombo gospoda Škafarja, da torej, pomoč, ta pomoč iz 14. člena se izplačuje oziroma izvršuje do starosti 30 let. 29 let. Torej, ko je 29 let, ne več. Doključno 29 let, ja. Torej, ta stavek dodamo, no. Kdo je za dodatek tega stavka v 14. člen? Jaz se to nisem obaril. Torej, vse je bilo sprejeto. In predlagam, sprejem še predlog sklepa za celoten pravilnik. Občinski svet občine Ravne na Koroškem s tem dodatkom sprejema pravilnik o dodeljevanju denarnih pomoči občine Ravne na Koroškem. Pravilnik se objavi v uradnem glasilu slovenskih občin. Kdo je za?
en, dva je za, kdo je proti, torej, da je sklep sprejet, prihajamo na deseto točko, oziroma deseto točko, dnevnega reda, predlog višine sredstev za odpust dolgov iz naslova neplačila oskrbnin vrtca in šolske prehrane v osnovnih šolah. Tu zopet prosim gospodarja Čepin za pojasnilo predloga sklepa, ki pa je spremenjen glede na vaše pisno gradivo in bo predstavljen tudi spremenjen predlog sklepa, tudi na ekranu in pa ustno. Gre pa seveda za uresničitev izvršitev naše odločitve, da smo pristopili torej k sporazumu o izvedbi odpusta dolgov. Ta sporazum je priložen in skladu z najbrž z javno znanimi informacijami gre za uresničevanje zakona, ki ga je sprejel državni zbor na to temo, torej da se določenim podpogoji državljanom oziroma seveda občanom odpišejo dolgovi. Torej prosim gospodarja Čepin za predstavitev tega predloga sklepa, ki pa poudarjam je drugačen, kot je v pisnih gradivih, mislim, da tudi na osnovi razprav na odborih. Prosim. Ja, hvala. Državni zbor je 27. letošnjo leto sprejel zakon o pogojih za izvedbo ukrepa odpusta dolgov, na podlagi katerega je vlada z upniki podpisala sporazum o izvedbi odpusta dolgov. V mesecu avgustu je z podpisom aneksa k sporazumu pristopila tudi občina Ravne. Občina je kot upnica samo v primerih neplačil vrtca in pa šolske prehrane v osnovnih šolah in vrtcih. Če dolg dolžnika izvira iz naslova neplačila vrtca oziroma šolske prehrane v osnovnih šolah, dogovor o odpustu dolga skleneta dolžnik in pa javni vrtec oziroma osnovna šola. Pri čemer pa občina, kot ki je ustanoviteljica javnega zavoda, določi do katere višine lahko javni zavod odpusti dolgove. Iz uradnih podatkov vrtca in pa osnovnih šol smo sicer pridobili podatke o številu dolžnikov, vendar pa še ni podatkov o tem, koliko teh dolžnikov bo sploh izpolnjevalo te pogoje za odpis dolgov in v kakšni višini bodo potem tisti dolgovi, ki bodo dolžnikov, a ne, ki bodo izpolnjevali pogoje. V gradivu, ki je bilo poslano občinskim svetnikom, smo pripravili predlog za določitev višine sredstev, ki smo jo pridobili z izračunom povprečne višine dolgov vseh teh dolžnikov. Ta predlog je obravnaval tudi matični odbor za šolstvo in otroško varstvo, ki pa so potem predlagali, da se do seje strani strokovnih služb pridobijo podatke tudi drugih občin, kako so pri tem postopali. Mi smo pridobili kar nekaj podatkov od preostalih občin, najbolj pa se nam zdel smiseln način, do katerega so pristopili v občini Slovengradec in pa Radlje ob Dravi, zato tudi danes predlagamo drugačen predlog sklepa. In sicer tam bojo počakali do izteka roka za vložitev vlog, to je 31. oktober letošnje leto, potem bojo javni zavodi ugotovili izpolnjevanje pogojev teh dolžnikov, zatem pa bodo potem javni zavodi pripravili predlog za občine in bojo, potem bojo pa ta predlog dali v potrditev županu. Glede na to, da občina v proračunu ne bo zagotavljala dodatnih sredstev za pokritje teh dolgov, ampak to pokrivajo javni zavodi sami, se nam zdi smiselno, da tudi v našem primeru počakamo na predlog javnih zavodov, ko bodo zaključili s temi postopki ugotavljanja upravičenosti, občinski svet pa potem pooblasti župana, da odloči o višini odpisa posameznih dolgov. Hvala za predlog sklepa, tega spremenjenega na podlagi torej razprave na odboru. Odbor, ki je to obravnaval, odbor za šolstvo in otroško varstvo. Predsednica gospa Breznik, prosim za vaše poročilo. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kot je povedala gospa Darja Čepin, smo bili skeptični glede tega predloga, se nam je zdel preveč splošen in zdaj po novih odkritjih oziroma preverjanju pri drugih občinah predlagamo, da se sprejme tale sklep, da bodo strokovne službe, kar so predlagali strokovne službe danes in da se potem po predhodni poizvedbi višine odpisa dolga pri primerljivih občinah, tako kot bojo naredili občini Slovengradec oziroma Radlje ob Dravi. Zato predlagamo, da občinski svet ta sklep
nov sprejme, da se to odloži na datum, ki je določen. Hvala za poročilo kot predsednica odbora, kot svetnica seveda še lahko razpravljate. No, skratka, tako predlog sklepa ste oblikovali. Ugradil je malo drugačen, ugradil je bolj natančen, no, ta je bolj splošen. Teda izvolite razpravo. Če ni razprave, gospod Škafar, prosim. Jaz mislim, da če je naš namen pomagati socialno ogroženi, mi nimamo čakati kakih Radl, pa Uzenice, pa še koga. Ne? To so pač občine, ki mislim, da so občine vsega spoštovanja vredne, ampak kljub vsemu. No. Jaz mislim, da smo mi toliko zreli, imamo toliko samokontrole, zavedanja, poznamo občinski proračun, da lahko naredimo to danes in ta trenutek. Seveda prelagati odgovornost na neke druge občine, kaj bo oni naredili, potem mi to nekaj, če ne bo nič naredili. Bo mi rekli nič, pa nič. No. Kaj bi če rekli 300, mi imamo pa 200 nekaj enot, pa imamo pa 300. Mi smo samo zadostni, a ne? Mislim, strokovni in znamo in poznamo te stvari narediti. Seveda po drugi strani spet je bilo nam rečeno, da naj javni zavodi povejo, kaj ne naredijo. Jaz mislim, da je en javni zavod, ki direktor, ki mora biti odgovoren, delati, on pa ima neke dužnike, on bo naredil vse, da te dužnike, dužnike proba istožiti, istržiti, ker pač mora skrbeti za za poslovanje tega zavoda, a ne? Bo imel neke probleme. Če pa to javni zavod in lahko zaradi tega, si tu gre za male vsote gre, katerega je pač ustanovitelj občine Ravne, pa tudi mogla na koncu konca občine Ravne vse to pokriti. Se pravi, gre iz žepa v žep. Jaz mislim, če imamo mi namen, če imamo ta namen, je pač treba to reči, naj občina to naredi, tem dolžnikom, ki zaradi razno raznih razlogov ne morejo teh dolgov plačati, pač moramo poseči v občinski proračun, da bomo mi zaradi tega neke javne zavode bremenili oziroma čakali, da bi oni rekli ja, ne vem, če je to najbolj modro. Toliko hvala. Hvala, zdaj, spremenjen predlog sklepa, no, tudi mene na nek način presenetil, no, da nalagate županu, da odloči o povlaša, da skratka, jaz določim potem višino, čeprav sem predlagal, da danes to vi določite, ne brž bomo vse dogoje odpisali, če bo te tak sklep sprejeli, no, vse, kar bodo zavodi predlagali, maksimalni možen dolg, pa kot vidite, izgradiva, da je 5000 evrov, ne brž pa gre za praktično neizterljiv dolg, ki bi že tak slabil bilance, oziroma poslovanje obeh dveh javnih zavodov, tako da tu nekaj, bi rekel, problema ne vidim. Gospod Voder, prosim. No, jaz na eni strani bom rekla, sem pozitivno presenečena v tem smislu, da je tako malo teh dolžnikov. Seveda sem pa razumela ta predlog strokovnih služb bolj v tem smislu, da se dejansko potem, ko se pač preveri ta upravičenost, ne pride do tiste končne številke. V vsakem primeru pa sem tudi jaz za to, da seveda občina nekako prevzame ta dolg oziroma pač tem javnim zavodom oziroma trije so to potem v nekem delu nakaže oziroma pač kompenzirano. Ja, hvala. Zdaj, to ni razumljeno tako, da bo občina zdaj kaj nakazovala, ker to bi bilo samo, bi rekel, prelaganje dolga na občino, ali tu gre dejansko za odpis dolga. No. Zato je to tudi tako. Prosim, gospod Kamnik. Jaz bom podprla ta predlog in sicer s predlogom, da se s to zadevo ukvarja tudi odbor za zdravstvo in socialno varstvo v drugem delu. Hvala, gospod Kamnik. Če ni več razprave, bi torej predlagal ta sklep, ki ste ga oblikovali kot odbor in je tudi danes na vaših klopeh te predstavljen. Glasi se predlog sklepa. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s pristopom občine Ravne na Koroškem k sporazumu o izvedbi odpusta dolgov. Krati pooblašča župana, da po izvedenih postopkih ugotavljanja upravičenosti do odpisa dolgov posameznim dolžnikom določi višino odpisa dolga na podlagi predloga javnih zavodov vrtca Ravne na Koroškem in osnovne šole Koroški Eklarji. Kdo je za? Kdo je proti?
nič proti, gotovim, da sklep sprejet. Prehajamo na 11. točko. Podaja mnenja k strateškemu načrtu Koroške v srednje knjižnice dr. Franca Sušnika Ravne na Koroškem za obdobje 2014-2019. Tu prosim poročevalko, uvodno poročevalko gospo Marijo Vrhovnik Čas, da poda predlog občinske uprave k temu strateškemu načrtu našega javnega zavoda. Za dopolnilno razlago pa je z nami so tudi direktorica javnega zavoda gospa Irina Oder. Prosim. Lepo zdrav, hvala za besedo. Strani zavoda Koroške srednje knjižnice smo prijeli strateški načrt, ki mora biti pripravljen v skladu z zakonom o uresničevanju javnega interesa za kulturo. Mi kot ustanovitelj moramo podati k strateškemu, oziroma vi kot občinski svet morate podati k strateškemu načrtu predhodno mnenje. Pri pripravi je knjižnica upoštevala dosedanji razvoj, pridobljene izkušnje, vizijo, kadrovske in materialne potencijale, pričakovanja uporabnikov in ustanoviteljic ter zaposlenih. Zdaj, glede na to, da je potrebno to zakonsko pozitivno pač podati mnenje, je knjižnica podala v obravnavo tudi soustanoviteljicama Prevalja, Mežici in Črni. Občinski svet občine Prevalje je na ta strateški načrt podal 28.5. že pozitivno mnenje. Glede samega strateškega načrta pa bi mogoče gospa Oder. Hvala. Hvala. Zdaj, gospa direktorica tokrat pravi, da bo odgovarjala na vprašanje iz tega strateškega načrta knjižnice. Odbor, ki je obravnaval, je odbor za kulturo in šport. Predsednica gospa Vezonik, prosim za vaše sklepe. Hvala za besedo. Odbor za kulturo in šport je obravnaval strateški načrt Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da poda predhodno pozitivno mnenje. Hvala predsednici odbora. Odpiram torej razpravo občinskega sveta k strateškemu načrtu Koroške osrednje knjižnice. Če ni razprave, lahko glasujemo. Občinski svet predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem daje predhodno pozitivno mnenje k strateškemu načrtu Koroške srednje knjižnice dr. Franca Sušnika Ravne na Koroškem. Kdo je za? Za, soglasno sprejeto. 12. točka, program za izboljšanje življenja invalidov občine Ravne na Koroškem za obdobje 2015-2018. To zopet prosim gospod Dario Čepin za poročilo k temu dokumentu, ki ga pripravljamo v skladu z zavezami občine in pa seveda tudi v skladu z našim usmerjenostjo k skrbi za to skupino občanov. Prosim. Občina je v letu 2011 pristopila k projektu izboljševanja okolja za invalide in decembra 2014 smo strani Zveze delovnih invalidov Slovenije prejeli tudi listino občina po meri invalidov. Takrat je občinski svet oziroma leto prej sprejel tudi akcijski načrt ukrepov za izboljšanje položaja invalidov in sicer za obdobje 2012-2014, ki se je tudi uspešno realiziral. Izvedeni so bili številni ukrepi in izboljšave za invalide. Ker se je ta načrt iztekel, smo pristopili k pripravi novega programa, to je za obdobje 2015-2018, v katerega smo vključili še vse nerealizirane ukrepe iz predhodnega načrta in pa seveda nove ukrepe. Gre za 4-letni program aktivnosti in ukrepov za izboljšanje življenja invalidov v naši občini, ki je izdelan na podlagi potreb naših invalidov, invalidskih društev ter ostalih organizacij in zajema 17 ciljev. Pri vseh ciljih so navedeni ukrepi z nosilci, predvidenimi roki izvedbe in pa pri arhitektonskih ovirah tudi so predvidena ocenjena višina stroškov posamezne investicije. Osnutek programa so prejele vse invalidske in druge organizacije v občini, vključno s povabilom, da podajo svoje pripombe, dopolnitve in dodatne predloge. Obravnavan je bil tudi na seji Sveta za invalide, s pomočjo javne tribune pa je bil predstavljen tudi javnosti. Vse dodatne pobude in pa predloge, ki smo jih prejeli, smo upoštevali in so vključeni v program. Hvala.
Hvala, gospod Darij Čepin. Prosim predsednico odbora za zdravstvo in socialno varstvo za poročilo o delu oziroma sklepih odbora. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo je že na 5. seji se seznanil s programom za izboljšanje življenja invalidov v občini in moram reči, da do tega programa, ki smo ga obravnavali na 6. seji, da so bile upoštevani vsi naši predlogi iz prejšnjega odbora, da so bili upoštevani tudi predlogi, ki so prispeli in bili izraženi na javni tribuni. Ocenili smo, da je program dober in predlagamo občinskemu svetu, da ga sprejme, hkrati pa predlagamo sklep, to pa je bilo potem naknadno, da se stopnice proti cerkvi preuredijo v Klančino. Hvala. To lahko dodamo v poglavje, kjer je seveda to grajeno, arhitekturni uvir oziroma smiselno poglavje teh 17 kategorij ukrepov. Torej, izpiram razpravo občinskega sveta. Podžupan Vrhovnik, prosim. Hvala za besedo. Menim, da je občina Ravne tudi na tem področju aktivno pristopila k realizaciji oziroma tem tezam, ki jih moramo spoštovati iz pridobitve naziva občina po meri invalidov oziroma invalidom prijazna občina. In seveda na svetu invalide in za invalide smo to obravnavali, to gradivo, ki ga imamo danes na mizi. Lahko rečem, da smo veliko časa v to vložili in praktično, kot je že bilo tudi uvodoma povedano, dali vsem možnim interesentom možnost, da podajo kakršnekoli dopolnitve in pripombe, poleg javne razgrnitve tukaj na občini, preko sredstev javnega obveščanja na spletni strani in pa tudi javne tribune, smo seveda vse upoštevali in mislim, da na takšen način dobro izpolnjujemo te zaveze, ki smo jih pridobili z nazivom tega certifikata invalidom prijazna občina. V tem času je bil realiziran že en program za prejšnje obdobje, kar nekaj zadev je bilo tam realizirano, kar se vidi tudi v naravi. Veliko pa nas še čaka v prihodnje, za nekatere ukrepe so seveda žal potrebna tudi velika finančna sredstva in verjamem, da nam bo to v prihodnem obdobju tudi uspelo odpraviti predvsem te arhitektonske ovire, ki povzročajo invalidom v vsakdanjem življenju precejšnje težave. Hvala. Hvala, podžupan Vrhovniku. Nadaljujemo z razpravo. Gospod Škafar, prosim. Seveda ta program, ki je tu pred nami, je nek način, jaz bom rekel, spisek upravičenih želja, kar pa ne pomeni, da je to lahko tudi v tem obdobju 2015-2018 bilo idealno, če je bilo izvršljeno, ampak vprašanje, če bo. Jaz mislim, da moramo biti časi tudi realisti. Določene stvari, ki zahtevajo velika finančna sredstva, pa je možnost dostopa do teh zadev, bom kar konkreten. Pred 10 že kar nekaj let govorimo o tem stopnišču proti cerkvi, z tega, recimo, tuša proti cerkvi. To gre za 100 000 evrov. Jaz verjamem, da invalidi, oziroma vem, da si zaslužijo primeren dostop, vendar ta dostop je že, no, bodimo toliko pošteni. Dostop, če lahko na tem prostoru parkirajo stanovalci, ne vem kdo še vse pred cerkvijo, tudi lahko invalidi tam parkirajo. Jaz mislim, da je treba v prvi fazi, dokler to ni možno, ta sredstva, če jih nimamo, mi želimo kulturni dom v Kotlah, več namensko dvorano, x teh stvari, nekje je pač treba vzeti. Da je treba zagotoviti tam zapisati, da sta tam recimo vse dva parkirišča namenjena za invalide, pa bomo nekaj že naredili. Po drugi strani je pa tudi ta Klančina, ki je tam narejena, ni tako strma, da ne bi nekdo mogel priti z invalidskim vozičkom tja. Skratka, jaz v prvi fazi, preden te Klančine od Tuša proti cerkvi ne naredimo, da se po tej obstoječi cesti, ki gre po tej naši stari ulici, naredita tam dva parkirišča, da se lahko vsak invalid pripelje ta, oziroma da lahko nekdo invalida pripelje, pusti avtomobil tam, pa je v prvi fazi zadeva rešena. Po drugi strani je pa možen dostop tudi sedaj invalidom do župnišča oziroma cerkve. Hvala.
absolutno se strinjam, da seveda vse ne bo možno uresničiti in bi rekel, praviloma se seveda v tovrstnih dokumentih, programih, strategijah, cilji nad samimi realnimi možnostmi, potem pa seveda z izvršnimi dejanji, kar v vašem primeru, v našem primeru predstavlja proračun, seveda določamo, koliko sredstev po tem programu se bo namenjalo. Tako da ne škodi, če to peš pot seveda napišemo, res pa velja seveda na mesto to realno opozorilo, da ne bo moč vsega storiti od večnamenske dvorane kotle, doma za starejše, pa še kaj, kar je nujno potrebno. Vemo, v kakšnem stanju so nekatere občinske ceste, zato ne škodi, če to upišemo ob zavedanju, seveda, da to ni, bi rekel, zavezujoča podlaga za proračune. Kaj pač ni možno. No. Hvala za razpravo. Prosim, gospod Vodnjo. Hvala za besedo. V predlogu so tudi zapisana dvigala v vse osnovne šole. Zraven pa je zapisana tudi glasbena šola. Torej bi bila, da sta predvidena dva dvigala v isti stavbi, se mi zdi nekoliko preveč, saj je glasbena šola z notranjostjo šole Koroški jeklar je povezana. Tako da se mi zdi to res nesmiselno, ker vem, da verjetno niti enega od tetih ne bo v tem času postavljenega. Hvala lepa, moramo biti realni. Hvala za to opozorilo, da so dve dvigali v istem objektu sta neracionalni. Je pa res, da se cene teh dvigal znižujejo, kar krepko, tako da mogoče ni tako čist nerealno, ampak bomo to korigirali. Še jakšna razprava? Če ne, predlagam, da sprejemo sklep z tema dvema opombama. Občinski predlog sklepa pa se glasi, občinski svet občine na Koroškem sprejme program za izboljšanje življenja invalidov občine na Koroškem za obdobje 2015 do 2018. Kdo je za? Za, glede na prisotnost je to soglasna podpora. 13. točka dnevnega reda, načrt prostovoljstva v občini Raven na Koroškem za obdobje 2015 do 2018. Zopet prosim, dan zadnjič, gospod Dario Čepin za poročilo o tem načrtu prostovoljstva v naši občini. Prosim. Hvala. Tudi tu gre za podoben dokument. Občina je v letu 2014 prvič prijela naziv prostovoljstvo prijazno mesto in ga tudi ponovno potrdila v letošnjem letu. Pridobitev naziva lokalnim skupnostim pa v bistvu ne pomeni neko nagrado za preteklo leto, ampak spodbudo za naprej in pa za izboljšanje pogojev za prostovoljstvo v občini. V ta namen je tudi kot pomoč občinam Slovenska filantropija Združenje za promocijo prostovoljstva pripravila priporočila, s katerimi lahko v lokalni skupnosti in v občinski upravi pripomoremo k še boljšemu in lažjemu delovanju prostovoljskih organizacij ter razvoju prostovoljstva. No in na podlagi teh priporočil je tudi nastal ta načrt promocije in spodbujanja prostovoljstva za obdobje 2015-2018. V prvem delu tega načrta so navedene prostovoljske in druge neprofitne organizacije v občini, ki se ukvarjajo z prostovoljstvom, v drugem delu pa so navedeni posamezni ukrepi. Nekateri ukrepi se že izvajajo kot redna naloga, nekaj pa je tudi novih, ki jih pač predvidevamo realizirati v navedenem obdobju, kolikor pač bo možno. Delovni osnutek tega programa je bil posredovan vsem javnim zavodom, društvom in tudi drugim prostovoljskim organizacijam v občini. Pripomb, predlogov ali dopolnitev nismo prejeli. Predlog pa sta obravnavala tudi odbor za kulturo in šport in pa odbor za zdravstvo in socialno varstvo in pripombe in dopolnitve, ki so bile tam podane, pa so vse bile upoštevane. Hvala. Hvala, gospod Dario Čepin. Torej dva odbora, odbor za zdravstvo in socialno varstvo, predsednica gospa Kamnik. Prosim za vaše poročilo. Torej, odbor je obravnaval ta omenjeni načrt in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. In sicer predlagamo tudi, da se hkrati, če oziroma v primeru realizacije ukrepa za upoštevanje ovrednotenja prostovoljskega dela kot lastni delež organizacij pri sofinanciranju programov in projektov
ter skozi razpise zagotavljanja financiranja stroškov prostovoljcev v skladu s 37. členom zakona o prostovoljstvu v prihodnjem proračunskem obdobju povišajo tudi proračunske postavke v višini 10% razpisanih sredstev na področju oziroma na področjih, ki jih zajema prostovoljno delo. To je malo komplicirano. V glavnem tiste organizacije, ki imamo več prostovoljcev, se mi zdi prav, da smo tudi nekako sorazmerno nagrajeni in predlagamo 10% povišanja teh stroškov. Hvala, gospod Kamnik. Gospa Vezonik, predsednica odbora za kulturo in šport, prosim za vaše poročilo. Hvala. Tudi odbor za kulturo in šport je obravnaval osnutek načrta promocije in spodbujanja prostovoljstva in predlaga občinskemu svetu občine, da ga sprejme s predlogom, da se na strani 10 pri novem ukrepu prva alineja črta, gre pa za brezplačne prevoze prostovoljcev. Na strani 10. To je, prav, se je že, to je že črtano, v gradivu svetnikom. Ja. Hvala lepa. Je že črtano, v gradivu svetnikom. Ste predlagali, da jim ne damo torej brezplačnih prevozov, očitno. Hvala. Spredam razpravo, to je občinskega sveta. Načrt promocije in spodbujanja prostovoljstva. Ni razprave. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme načrt promocije in spodbujanja prostovoljstva občine Ravne na Koroškem za obdobje 2015 do 2018. Kdo je za? N20 za, glede na prisotnost je to soglasen sprejem. Prehajamo na 14. točko dnevnega reda, predlog z aneksa številka 8 koncesijski pogodbi za distribucijo zemeljskega plina in distribucijo toplote občine Ravne na Koroškem. Tu bi prosil gospoda Medveda za predstavitev vsebine tega aneksa. Tu je seveda področje popolnoma drugačno, kot smo ga obravnavali do sedaj, večinsko na občinskem svetu. Zato najbrž nekateri svetniki potrebujete nekoliko širšo razlago celotne koncesijske pogodbe in prosim gospoda Medveda, da začne s to zgodbo, sam pa ga bom potem po potrebi dopolnil. Prosim. Lepo zdrav, hvala za besedo. Način izvajanja javne gospodarske službe distribucije toplote in distribucije zemeljskega plina s podelitvijo koncesije v občini Ravne traja že 13 let. Če vam to povem še v drugi obliki, ste vi zdaj že četrti mandat svetnikov, ki živi v tem koncesijskem obdobju, s tem, da je pa ta peti mandat, to pomeni eden pred temi je pa celo to koncesijsko zgodbo zasnoval, ker je v bistvu pripravil razpis, potem so bile pa volitve in končni zbor in podpis koncesijske pogodbe je pa že naredil pol v bistvu občinski svet v naslednjem sestavu. Zdaj, za začetek bom povedal, kaj se je ta peti, ta prvi, najprej zamislil, kako bi naj ta koncesijska zgodba oziroma na kak način se naj bi ta javna gospodarska služba izvajala. Problem takrat je bil v tem, da je bilo treba najprej razdeliti območje, kje bomo v občini imeli zemeljski plin in kje bomo imeli toploto. Če se spomnite, vete, da smo potem, ko je prišlo do realizacije, vsa individualna naselja v občini Ravne odklopili s toplovoda in tam namesto tega zgradili plin. To je recimo bila ena taka prva zahteva, ki jo je občina zapisala v razpisno dokumentacijo. Drugo, kar je bilo, to, da je občina seveda želela koncesionarja skozi spremljati in mu potrebovati cene. Sistem je bil postavljen in sklenjen tak, da je seveda mogel ponudnik pripraviti strukturo cene za obe storitvi, ki je bila sestavljena iz fiksnega in variabilnega dela in poleg tega je bila natančno opredeljena tudi metodologija, na kak način lahko koncesionar cene spreminja. Veljalo je, da za fiksni del načeloma samo enkrat na leto, variabilni del pa je bil, bi rekel, je bilo možno ga spreminjati
takoj sproti, kakor so se pač energenti, cena vstopnih energentov spreminjala. Poleg tega je občina takrat že v prvem štartu zapisala, koliko sredstev bo koncesionar moral vložiti v izgradnjo plinovodnega omrežja, tam, kjer je bilo to določeno, in koliko v obnovo toplovodnega omrežja, s tem, da je seveda sestavni del te pogodbe oziroma razpisne dokumentacije bil tudi natančen načrt obstoječega toplovodnega omrežja z vsemi označenimi odseki, ki jih je treba obnoviti. Seveda ta razpisna dokumentacija je takrat bila pač pripravljena v duhu takratnega časa. Ocenjeni so bili konzumi, koliko se bo toplote prodajalo, koliko se bo plina distribuiralo in seveda, ko je potem v sklopu tega je bila pa določena tudi koncesijska dajatev, ta, ki je danes predmet obravnave. Koncesijska dajatev takrat ni bila prepuščena ponudniku, da bi jo sam ponudil in da bi se recimo višina koncesijske dajatve točkovala na način, da tisti, ki bo več dal, da bo dobil več točk, da bo imel prednost pri koncesiji iz tega razloga, ker je seveda ta koncesijska dajatev direktno obremenila ceno variabilnega dela toplote in plina, ki so seveda plačevali potrošniki. Zato mislim, da je koncesijska dajatev bila v osnovi določena v vrednosti, ki jo je seveda koncesionar mogel potrditi. Bila je pa sestavni del variabilnega dela cene. Potem je pa seveda v prvih letih, ko se je ta koncesijska zgodba začela odvijati, je koncesionar seveda svoje naloge upravljal, investiral, obnavljal, gradil, to se verjetno spomnite. Na začetku smo tudi mogoče enkrat ali pa dvakrat imeli tudi razprave na občinskem svetu, ko se je potrjeval nov fiksni del, ponavadi je bilo to v mesecu februarju, ko so bili pač rezultati za nazaj znani. Seveda potem je pa na to področje močno posegla država z svojimi ukrepi. Prvo, kar je naredila, pomembnega je to, da je javno službo distribucije in dobave zemeljskega plina dala na pol, pomeni, da je dobava zemeljskega plina prepustila trgu in je samo distribucija ostala del javne službe. Ker smo mi seveda takrat imeli koncesijsko dajatev v ceni plina, smo na hitro odreagirali in z enim izmed aneksom predstavili ta del natr v fiksni del cene, da je v bistvu še to tu ostalo, sicer je ne bi imeli od česa več obračunavati. Takrat so se že pojavila neka pravna mnenja, ki so govorila o tem, da bi vse občine, seveda, ki imajo na tej javni službi obračunano koncesijsko dajatev, da bi se temu mogli kao odpovedati oziroma spremeniti pogoje, ker pač nobenega razloga več ni, da bi se to pobiralo iz naslova javne službe, ker je pač dobava zemeljskega plina tržna dejavnost. Naslednji korak na plinu se je pa zgodil, seveda kasnej, ko je občina tudi prenehala biti povlašena za to, da daje kakršnekoli soglasje k fiksnemu delu, ki se je potem seveda z akti agencije preimenoval v omrežnino in je seveda praktično občina na področju potrebovanja cen na plinu že dolgo nima nobene pristojnosti več. Tako da je tu, bi rekel, v tej naši koncesijski pogodbi je živo ostalo samo to, koliko mora koncesionar vložiti, kaj mora zgraditi. Ta zadnjo svojo obvezo je izpolnil letos, ko je plinificiral kotle 3, to je še ostala njegova obveza iz, mislim, da takrat, ko smo sprejemali prvi aneks širitve območja plinifikacije v Ravnah. Na toploti je bila zgodba tudi podobna, s tem, da je tam variabilni del bil skos pod kontrolo ministrstva. Vsako leto se je sprejemala uredba in je bil natančno določen mehanizem, kako se lahko cena variabilnega dela spreminja v odvisnosti od gibanja cen energentov. Vsi ostali parametri tu noter so bili zamrznjeni,
tudi, bi rekel, ta naša koncesijska dajatev kot kalkulativni element je v tisti strukturi, se ni smela spreminjati, dočim mi smo pa od koncesionarja lahko to koncesijsko dajatev zahtevali višjo, ker je pač koncesijski pogodbi bilo napisano, da se usklajuje z inflacijo. Na področju fiksnega dela je bila pa zadeva skozi zamrznjena. Mislim, da se v tem obdobju je bil enkrat dopusten dvig za na 2,4%, ob tem, da je takrat mogel še občinski svet soglasje dati, ker je bilo pač v uredbi tako napisano. Do letošnjega leta, aprila meseca, ko je z novo uredbo, tudi kar se tiče področja fiksnega dela in teh sklepov, ker jih je župan še dajo za variabilni del po oblastilu, ki ga imel od občinskega sveta, ker če ne bi mogli vsak mesec med sejo pa to obravnavati, je tudi to črtano in je tudi na področju toplote kompletna pristojnost na državi. Zakaj sem vam za vse to povedal, bom povedal malo kasneje. Seveda je pa se po drugi strani so se začeli dogajati še pa neke druge zgodbe. To so pa zgodbe vezane na politiko države, na dajanje subvencij, na osveščenost ljudi, na zmanjševanje porabe energije. In seveda se je pa tu pokazalo, da vsi tisti osnovni parametri, na katerih je izračun te koncesije v ekonomskem smislu temeljil, se je pa seveda na strani koncesionarja podrl. Planirano je bilo, bom rekel zdaj, z vsemi aneksi, kar jih je bilo, da se bo letno v občini Ravne distribuiralo ali prodajalo 29.000 megavatnih ur energije, podatek za leto 2014 je 15.000. Za plin je bilo predvideno, da se bo z vsemi temi dograditvami in priključevanji, da se bo distribuiralo 2,6 milijona v neko kubičnih metrov plina na leto, distribuiralo se ga v sezoni 14 1,2 milijona. Zdaj seveda to v ekonomskem smislu pomeni seveda razpad neke kalkulacije. Koncesionar bi seveda lahko po naši koncesijski pogodbi, okolikor je prišlo do takih odstopanj od planiranih zadev, ne od zavez, da bi mi garantirali, ampak od nekih planiranih kalkulacij, ki so v bistvu nam vsem, ki smo na tej koncesiji sodelovali, bolj znani kot večini, bi lahko dal kako zahtevo za spremembo cene ali za karkoli. Vendar tega ni naredil, ker enostavno občina ni bila več pristojna za te stvari. Ostala je zdaj edino še ta koncesijska dajatev in seveda tu je nas zdaj koncesionar pozval, da bi vendarle našli nek razumen pristop do tega, da se tisto, kar pa mogoče res ni najbolj potrebno, da se temu kot občina odpovemo. Tu imamo seveda en problem, ker če bi hoteli to narediti, bi mogli iti v spremembo odloka o izvajanju javne gospodarske službe s podelitvijo koncesije, ker imamo pa šan zapisano, da koncesijska dajatev je. Zato je predlog, bi rekel, tega aneksa, da se ta koncesijska dajatev zniža na vrednost 10%, to pomeni 90% popust. Zdaj, te koncesijske dajatve je bilo 36.000 evrov, zdaj po teh podatkih za leto 2014 je bo še samo en, mislim, če sklepamo, kaj se bo leto 2015 zgodilo, je bo še 31, ker pa s temi količinami pada. Predvideno je, da bi od 1.10., to pomeni seveda po tej seji, bi to koncesijsko dajatev znižali na to raven 10%, za nazaj seveda po starih cenah in starih količinah se pač opravi poračun, tako, ker je bilo
do sedaj, kot je veljalo, za ta dva meseca se pa seveda pa za naslednje leto 15 se pa seveda spet določijo neke akontacije glede na predvideno količino, pa se pa seveda za naslednje leto vedno dela poračun za nazaj, akontacija za naprej. To bi pa že zdaj s prvim desetim izvedli, ker oni so akontacijo po starem za letošnje leto plačali, bi pač malo prej se poračun izvedel. Kdaj bi bila možnost, da bi se koncesijska dajatev zopet vrnala nazaj v polnem obsegu, je za aneksom opredeljeno, pač sta dva kriterija. Prvi kriterij je seveda tak, da bi se tiste planirane količine dosegle. Zdaj to, jaz nimam nekega kratkoročnega upanja, da bi se to kdaj zgodilo. Drugi moment je tudi ta, ker je seveda zdaj koncesionar pri, na segmentu izvajanja javne službe je podvržen zelo, bi rekel, natančni kontroli agencije za energijo. Ta, recimo, na plinskem področju, bi rekel, ta model poslovanja izvajalcev javne službe z agencijo poteka že kar nekaj let. Naš koncesionar je tu v letu 2012, mislim, da enkrat je nekaj 122 tisoč evrov minusa naredil, enkrat 160, ki se ugotavlja kot razlika med upravičenimi stroški in upravičenimi prihodki. To ima zdaj seveda knjiženo kot neki dobropis. Jaz pričakujem, da se bo v duhu te uredbe, ampak verjetno čez kako leto ali pa dve agencija poslužila oziroma usposobila, da bo po enakih principih kontrolirala tudi koncesionarje, ki so na področju daljinskega ogrevanja. Če v našem primeru je to eno in isti koncesionar in bomo lahko tudi tam pridobili podatke, a njihovi upravičeni prihodki pokrivajo upravičene stroške, okolikor bi se seveda ta moment zgodil, potem bi pač to koncesijsko dajatev lahko z neko drugo številko uvedli nazaj. Zato je pač predlog, da se trenutno sprejme aneks z tako vsebino oziroma da župan dobi pooblastilo, da ga lahko podpiše. Hvala. Hvala gospodu Medvedu za bolj obširno razlago, kajti kot rečeno, štirje mandati že živijo s to koncesijsko pogodbo in seveda marsikdo najbrž ne pozna cele zgodbe. Upam, da ste večino razprave oziroma obrazložitve gospoda Medveda ujeli. Sam pa kot rečeno seveda predlagam torej, da se proračun občine Ravne odreče teh 31 tisoč evrov z tega vidika, kar je občina seveda v preteklosti dogovorila s koncesionarjem. Kar se tudi govori pogodba s temi aneksi. Težko je pa iskaj seveda v tej kronologiji dodal. Odbora, ki sta to obravnavala, sta dva odbora, gospod Kacil, odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo ter odbor za proračun in finance. Prosim. Hvala za besedo, lepo zdrav vsem. To se pravi, slišali ste vse, kar smo tudi mi. Na odboru smo zavzeli predlog, da mislim, da predlagamo občinskem svetu, da pooblasti župana za podpis aneksa k tej pogodbi. Hvala. Hvala predsednik odbora, gospodu Kacilu. Prosim še predsednico odbora za proračun in finance, gospod Gašper. Hvala za besedo. Tudi na odboru za proračun in finance so nam strokovne službe podale natančno obrazložitev in smo tehtali argumente za in proti. In smo se odločili, da predlagamo občinskemu svetu, da podeli županu pooblastilo za podpis tega aneksa. Hvala. Hvala predsednici odbora, gospod Gašper. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ne bom zaključil, če ne bo gospod Škafar hiter. Prosim, gospod Škafar. Seveda, kar nekaj let nazaj se jaz spomnim, kako je v Ravnah vsako leto v času zime pokalo se kadilo, rili, kopali smo in dejansko je bil daljinski sistem popolnoma sesut. No, z tem koncesionarjem se je to nek način uredilo, distribucija je normalna, je pa res, da je ta koncesijska pogodba očitno tako sestavljena, da koncesionar nikakor ne more imeti zgube. Se pravi, znači je pa svet tak, da
si ti na trgu prisoten in lahko tudi kdaj imaš profit, da je pa tudi izgubo. Tudi jaz si ne želim, da naš sistem propade kot tak, ker občina kot enostavno ni sposobna, nima sredstva, da bi lahko ta sistem zdrževala. Čeprav mislim, da ga bo dobila zdaj čez, ne vem koliko, čez 17 let nazaj, 30 letna koncesijska pogodba je, in seveda v kondiciji, ki bo normalno laufala. Po drugi strani se je pa zgodilo to, da se energija kot taka draži, se pravi plin, s katerim Petrol Energetika ogreva te svoje kotle in so pač občani začutili, da je to za njih predrago in so šli na cenejše medije. Jaz mislim, da kljub vsemu bi mogel Petrol Energetika najti neke rezerve. Mi smo že pred časom upozarjali, ker pač ima Petrol Energetika tudi to kogeneracijo, se pravi, v zimskem času ogreva ta daljinski sistem, s tem stanovanja, hiše, bloke, hkrati pa proizvaja tudi električno energijo in s tem služi, kaj čisto vredo, nič kaj narobe, se pravi, dva v enem. In jaz mislim, da bi bilo potrebno, da Petrol Energetika na nek način naredi vse, da se nek način ta strošek, ki ga občani imamo, splačevanje tega daljinskega ogrevanja, zmanjša. Te možnosti ima, to delajo zatem za obnovo teh cevovodov s toplotnimi črpalkami, vendar to kljub vsemu očitno ni dovolj. Dokler bo en ogrevni medij cenej, kot je pa plin, bojo ljudje vedno, venomer, tega se posleževali, tega jim ne moramo preprečiti. Razen, če rečemo, da je to, če smo zopet pametni, pa rečemo, da je treba namestiti filtre na dimnike, treba pa strošek tudi z, bom rekel, z kurivi, z drvi in se še čim spaletnami draži. Tega ne bomo naredili, je pa po drugi strani res, da ravne postajajo s tem, včasih so bile mesto dima, umazano mesto, z daljinskim ogrevanjem, z plinom se je to uredilo, sedaj pa zopet opažamo, da ravne postaje zopet umazano mesto. Zdaj, kaj lahko tule občine naredi? Zdaj vse pritisniti na koncesionarja, mislim, da ni dobro, vendar kljub vsemu jih pa moramo le upozoriti, da ne naredijo vse, da bojo dobili zopet večji odjem, mogoče ceno spraviti na nek nivo, ki jim bo pokrivala stroške, ne razmišljati o dobičku, ljudje smo pač praktični. No. Če bom jaz dobil za isto enoto, manj dela, bom jaz to vzel. Dan si moram priskrbeti peč, drva, pepel, x stvari, da mogoče 200 evrov ali pa koliko v letu prišparam. In kaj bo pa jutri, ko ta koncesijska dajatev, kateri se bomo danes odrekli, ne bo zadostovala? Bo potem prišel, ki sem dal na občino, plačaj mi vsako leto 50.000 evrov, da bo zadeva normalno tekla. Mislim, to je lahko zgodba brez konca. Dobro, mi lahko to naredimo danes očitno, ker drugače bomo prevalili zgodbo na ceno občanov, kar tudi ni dobro. Vendar, še enkrat podarjam, treba je se pogovoriti z koncesionarjem, da naredi na svojem področju vse. Vse, da bo mogoče imel nekaj časa, profit nič, mogoče celo minus, s tem lahko pridobi nazaj te odjemalce, ki so od njega šli v stran. Hvala. Hvala, gospod Škafar, za razpravo. Še kakšna razprava? Gospa Oder, potem gospa Krajnc. Ja, hvala za besedo. Ja. Očitno bo treba danes oziroma bom glasovala za ta aneks, ampak na drugi strani tudi malo s tem grenkim priokusom, da vendarle, če že govorimo o tem danes, mogoče, ne vem, a ste povabili predstavnika koncesionarja tudi sem, da bi mogoče kdaj lahko kaj razložil in seveda tu se nekako strinjam z gospodom Škafarjem, vendarle bi bilo treba nekako se z njimi bolj pogovarjati oziroma da bi tudi oni naredili pač tisto maksimalno, kar je. Seveda si pa nihče ne želi nek razpad sistema, prav gotovo pa jaz verjamem, da tudi na drugi strani koncesionar ne misli nekako
izsiljevati ali pa reči, da bi pa seveda potem nekako tudi on odstopil od te pogodbe. Prav gotovo smo za to, da se to nadaljuje, ampak vendarle, no, vemo, da so prav gotovo tudi tam še rezerve in to bi kazalo izkoristiti. No. Hvala. Ja, zdaj, vsled te razprave, pa tudi občinske službe so me opozorili, no, da v bistvu mi dobivamo dokaj natančno vsako leto soda poročilo izvajanja koncesijske pogodbe gospodarske javne službe, da ne bi od celega naslova, no, in dejansko to poročilo lahko uvrstimo na vsako leto na vse občinskega sveta, ne, kjer se lahko razpravlja potem o kogeneraciji, o vseh teh zadevah, ko boste imeli seveda to 12-člansko natančno poročilo, kajti ta koncesionar je dolžen to poročati. No. Vemo pa, da določeni koncesionari nimajo nobenih obveznosti do občine. Govorim bolj z področja zdravstva. Z področja te gospodarske javne službe pa je koncesionar dolžen natančno razkriti vse, kar se dogaja s to gospodarsko javno službo. Tako da to, zdaj, če za 2014 nema smislu, to je marca prišlo na občino, ampak za 2015 pa se najstrokovne službe pribeležijo, no, da bomo obravnavali to poročilo na sejah občinskega sveta. Gospa Krajnc, prosim. Tudi naj jaz kar v uvodu rečem, da bom ta predlog aneksa danes podprla in sicer tudi iz razloga, ker če dejansko koncesionar ne bo na nek način dobil ta del sredstev, bi bila slabša varianta, da se poveča cena našim občanom. Zdaj, dejansko je nižja distribucija na odboru za proračun in pa finance, smo dobili še natačnejšo obrazložitev, da kako se je ta distribucija teh energentov, toplovoda in plina v letih od 2011 do 2014 nižala. Kaj bi rada s tem povedala, da dejansko je znižanje distribucije teh energentov, hkrati porast variabilnih stroškov na strani koncesionarja. In koncesionar je tisti, ki lahko vpliva na ta del stroškov, to je njegova poslovna politika. Tako da, kot je že rekel moj predhodnik, da naj se poskuša narediti nekaj na tem, da bi naši občani bili večji uporabniki njihovih storitev. Vsi vemo namreč, da pač v ozadju je strošek, ki pomeni za vsako gospodinstvo, če se lahko nekaj prešpara, če se lahko gre na drugačen način ogrevanja, je v skladu z možnostmi vsakega posameznika tudi najbrž čisto logično, da bo to naredil. Seveda se pa moramo tudi zavedati, da z vgradnjo teh delilnikov na radiatorje v posameznem gospodinstvu se pa je prav tako najbrž povečala pa realno varčnost posameznega gospodinstva. Če se malo sprehodimo po naših ravnah, vidimo, da so v času jesenske, zimske in zgodne spomladanske sezone okna bolj zaprta in se enostavno ta energija ne spuša skozi okno. Druga stvar pa je, kar lahko samo pohvalimo naše občane, da se odločajo za prenovo fasad, čeprav je to velik delež gre iz njihovega žepa. To je čisto logično. Kdo ima privat hišo, bo tudi naredil vse, kar bo lahko v okviru svojih finančnih zmožnosti, da bo na tak način spet varčeval. Kot sem rekla že v uvodu, jaz bom to danes podprla, ampak vpliv na variabilni stroškov je vpliv, ki ga pač ima le koncesionar. Pa tudi bi rekla, ne pride enkrat k nam, pa najbrž se nam poraja veliko vprašanj, pa nam dajo tudi tu na sami seji konkretne odgovore. Hvala, gospod Krajnc. Bomo to uresničili tudi v smislu nadzora nad izvajanjem koncesije, ki v 50. členu govori o tem, pa včasih mislim, da je delo nadzor nad nadzoroma komisija za nadzor nad izvajanjem te koncesijske pogodbe, kajti sva gre za gospodarsko javno službo, ki jo na mesto občine upravlja nekdo drug.
Hvala za razpravo. Še kdo, če ne predlagam sklep? Predlog sklepa se glasi. Občinski svet je obravnaval vsebino aneksa številka 8 koncesijski pogodbi za distribucijo zemljskega plina in distribucijo toplote občine Ravne na Koroškem in podelil županu pooblastilo za podpis. Kdo je za? Petnajst za, kdo je proti? Nič proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Po dve uri dela pa odrejam tudi 15-minutni odmor. Počasi nadaljujemo sejo občinskega sveta. Smo pri 15. točki dnevnega reda. Preverjam sklepčnost občinskega sveta. 15 prisotnih in občinski svet je sklepčen. 15. točka ima dve podtočki, 15.1, 15.2. Gre za obeh primerih za obvestilo nadzornemu organu. V prvem primeru 15.1 za povečanje prvotne vrednosti pogodbe za izvedbo projekta odvajanje čiščenja odpadne vode v porečju reke Meže sklop 1 Ravne. Ter pri točki 2 obvestilo nadzornemu organu za povečanje obsega del oziroma pa povečanje prvotne vrednosti pogodbe za nadzor in strokovno svetovanje pri izvedbi projekta odvajanje čiščenja odpadne vode v porečju Meže. To smo že v preteklosti obravnavali, za tokratno obvestilo pa prosim gospoda Mededa, da predstavi kar obe točki v enem paketu. Prosim. Ja, hvala. 22.4. smo obravnavali oziroma smo obvestili nadzorni organ, torej občinski svet, da se bo podpisal aneks k gradbeni pogodbi za zgradnjo čistilne naprave. Takrat se vrednost aneksa je bila okrog 900 tisoč evrov z natančnimi obrazložitvami. No, od aprila meseca pa do zdaj se je seveda zaradi podobnih nepredvidenih okoliščin pa te zadev, ko so noter v tekstu napisane, se investicijska vrednost povečuje za 71 tisoč evrov. Napisali smo maksimalno zaradi tega, ker čisto tam še niso bile vse cene potrjene strani nadzornega organa, mi smo pa gradivo mogli pripraviti. Tako da danes lahko povem, da je ta vrednost, mislim, da je 70 tisoč, pa nekaj 600, pa še nekaj evrov. Teh 71 smo kalkulirali oziroma dali tudi v vlogo za pridobitev dodatnih sredstev sofinancerskih strani Evrope pa države in tudi ta številka 71 je dodatno vnešena v tisto vlogo. Za ta drugo zadevo gre pa za pogodbo za izvajanje del inženirja in nadzor. Tu gre pa zdaj za prvi aneks. Tu je pa v bistvu bolj kot ne v praksi logična posledica, glede na to, da se rok izvedbe, da se podaljšu rok izvajalca in pa tudi vrednost njegovih del. In zdaj seveda v nekih ponderih glede na povečanje za rok, recimo rok se podaljšo za 20%, vrednost del za 13%, da je enega se upošteja malo več, po drugega malo manj in tako je pol v bistvu dal predlog za povečanje za 26 tisoč evrov neto oziroma v skupni vrednosti 17% od prvotne pogodbene vrednosti za nadzor in investicijski inženiring. Ta dva aneksa seveda nameravamo v prihodnih dneh podpisati, da ker je projekt že čisto na koncu, počasi bomo zaključili, moramo že imeti te zadeve urejene. Hvala. Hvala gospodu Medvedu. Tu ni obravnaval noben odbor, po mojih podatkih, torej odpiram kar razpravo občinskega sveta. Pod točko 15.1 oziroma 15.2. Gospod Škafar, prosim. Če se prav spomnim, je to zdaj že drugi aneks v tem delu čistilne naprave, a ne? A celo tretji. In to zmeraj govorimo o sredstvih, o denarju. Sicer je bilo lepo rečeno, da bo to bi naj nek način pridobili, da bomo dali vlogo za evropska pa državna sredstva, in kakorkoli to bo na nek način kljub temu treba obračunati občanom. A ne? To se v tih x letih mora ta zadeva skozi pobiranje, skozi položnice vrniti, da ne vidimo, da bo položnica okrog 20 evrov, mogoče malo manj, mogoče malo več na občana
In vsak tak strošek je sigurno nimo za ploskati, no, če pravi mogoče tudi upravičen. Vendar, kakorkoli jaz bi le vprašal, ko govorimo o tej zadevi, grozno mnogo kritike je bilo glede Slovenske reke. Pa smo gradili, pa smo rušili, pa smo polagali asfalt, cesta, pa smo ga polagali, na novo položili, pa zopet on metali, vse sorte je bilo. No. Jaz nisem trokovnjak, vendar bilo je izredno veliko kritik strani občanov. Jaz sem sicer tam okrog hodil, videl sem, da je bil pločnik, ki smo ga pred leti naredili, nov pločnik, novi robniki, vse to smo ven zmetali v celotni dolžini, dali nazaj robnike, nove, stare, ki so bile uporabljene, čisto dobri, ven zmetali, nov pločnik naredili. Jaz nisem strokovnjak, ne vem. Vendar kakorkoli že, neka določena sredstva je to zahtevalo. Recimo, ok, zavzemo to področje oziroma je bilo zapisano projekt, da to treba novo narediti, vendar kakorkoli bi mogli mi toliko zdravi biti, pa rekli, novo stvar pa še bomo metali ven. In tudi to nekaj stane. Zdaj, ne vem, ne sprašujem odgovornosti, vendar bi pa res, pa ne danes, ni potrebe danes, da se okrog tega neko pisno poročilo naredi, kakaj so bili predvideni stroški, koliko na tem področju več stroškov, pa zakaj se je pravzaprav to sploh naredilo, no? Ker to je vse skupaj v sklopu čistilne naprave. Hvala. Hvala, bomo to zapisali kot pobudo in med vprašanjem pobudami odgovorili konkretno Strojansko reko, torej ta asfalt, ki je bil čez zimo, gro položen, pa robnike, ki ste jih omenili, so nas občani tudi opozorili. No? Oziroma svet krajevne skupnosti. Hvala za to razpravo. Še kakšen razpravljalec? Če ne, predlagam dva sklepa. K točki 15.1. Prvi sklep, ki se glasi, občinski svet se je seznanil s povečanim obsegom del oziroma povečano vrednostjo pogodbe za izvedbo projekta odvajanja in čiščenja odpadne vode v porečju Meža sklop ena ravne. Skupna vrednost pogodbenih del po gradbeni pogodbi z dne 5.9.2013 in aneks številka 11 bo znašala maksimalno 10.929.348.000,16 € z DDV. Kdo je za? Kdo je proti? 3 proti, gotovam, da sklep sprejet. Ravno tako 15.2, predlog sklepa. Občinski svet se je seznanil s povečanjem obsegom del oziroma povečano vrednostjo pogodbe za nadzor in strokovno svetovanje pri izvedbi projekta odvajanja in čiščenja odpadne vode v porečju Meža sklop ena ravne. Skupna vrednost pogodbenih del po osnovni pogodbi z dne 17.10.2013 in aneks številka 1 bo znašala 214.474,89 € z DDV. Kdo je za? Deset za, kdo je proti? 3 proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na 16. točko. Premoženjsko pravne zadeve, več po točki bomo vsebinsko ločeno obravnavali, ker so ločene tudi področja v občini. Točko 16.1 bo predstavil gospod Bojan Medved. Prosim za točko, kjer bi ukinjali status javnega dobra. Prosim. Ja, tu se pri odmeri ceste v naravi pokazalo, da en del ceste ne poteka več tam, to je ta parcela, za katero predlagamo, da se javno dobro ukine, potem jo bomo pa v spodnjem delu, tam ko pa v bistvu poteka cesta, pa je še za enkrat zasebna lastnina, bomo potem, ko bomo javno dobro ukinili z lastnico, tam del zemljišča zamenjali. Hvala, gre za 26 kvadratov. Odbor za okolje in prostor, prosim, gospod Mlinarič, predsednik, poročilo, pa gospod Kacil, potem odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo. Lepo zdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Odbor za okolje in prostor predlaga, da se ta sklep za ukinitev javnega dobra sprejme. Hvala. Hvala gospodu Mlinariču, prosim še gospoda Kacila. Hvala, tudi naš odbor se je strinjal z to spremembo, no, da predlaga občinskemu svetu, da to sprejme, ker mislim, da je to smiselno. No. Status javnega dobra. Odpiramo razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi, na zemljišču parceli številka 889/5 KO 880 Brdine se ukine status javnega dobra in pripiše lastninska pravica v korist občine Ravne na Koroškem. Kdo je za?
N2 za, glede na prisotnost je to soglasno. Točka 16.2, ukinitev javnega dobra na zemljiški parceli 7.13/5 izmeri 4 kvadratne metre, kao podgovora, prosim. Tudi tu ukinjamo en del javnega dobra, ki je v bistvu sestavni del parcele, ki jo praktično lastnik že uporablja, ker se niti temu košku zemlje niti ne more izogniti. Smo pa na tem območju odmerjali cesto in bomo tega istega lastnika odkupili zemljišče, ki je seveda večje površine kot to, ampak da ta del lepo uredimo, da bomo vsi zadovoljni, da pravno premožensko zadeve uredimo v naravi, da bo tako, kakor dejansko je. To predlagamo, da se to ukine. Hvala. Gospod Medvedo, zopet oba predsednika odborov, gospod Mlinarič, odbor za okolje in prostor. Naš odbor se tudi z tem predlogom strinja in predlaga, da se ta sklep sprejme. Hvala. Hvala. Pa še gospod Kacil, prosim. Tudi naš odbor se strinja in predlaga občinskemu svetu, da to sprejme. Hvala. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta. Predlog sklepa se glasi. Na zemljišču parceli številka 7.13/5 KO897 podgovora se ukine status javnega dobra in pripiše lastninska pravica v korist občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Točka 16.3. Ukinitev javnega dobra in pa menjava zemljišč. To pa prosim za predstavitev gospod Ireno Došen, da nam predstavi vsebinsko predlog teh dveh sklepov, ki pa nista zgolj ukinitev status javnega dobra kot prej, ampak gre za nakup oziroma na zamenjavo. Ja. Nakup in pridobitev. Lep pozdrav vsem. Zemljiška parcela 3368 kao Tosti vrh po katastrskih podatkih predstavlja javno dobro. Pot, ki se dejansko ne uporablja več, status pa javnega dobra je pa še ni bil ukinjen. Dejansko v naravi cesta poteka drugje, to zemljišče pa predstavlja del travnikov oziroma kmetijskih površin, tako da bi lahko izvedli menjavo s kmetom oziroma z občanom, ki to dejansko uporablja, cesta pa poteka po njegovih zemljiščih. S tem bi tudi uredili zemljiško knjižno stanje za cesto, in zaokrožili njegovo zemljiške parcele. Postopek je pa tak, da po soglasju občinskega sveta pristojni organ izda odločbo z objavo na deski, oglasni deski. Potem se izda še sklep, ki se objavi v uradnem listu in potem lahko šele upišemo lastninsko pravico občine v zemljiško knjigo. Pogodbo pa lahko sklenemo šele po odmeri oziroma po pravnomočni odločbi geodetske uprave. V bistvu gre za menjavo, tako da ni predvidenih finančnih posledic za proračun občine. Hvala. Hvala, gospod Došen. Zopet oba odbora. Torej, gospod Mlinarič, odbor za okolje in prostor. Odbor za okolje in prostor se seznani tudi za tem sklepom in tudi predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala. Tudi odbor za komunalne in stanovanjske zadeve, to se pravi smiselna zamenjava, tudi bo boljši za imetnika tega, pa tudi mislim, da za javno dobro. Hvala. Hvala gospodu Kacilo in Mlinariču. Zdaj jaz tu bi predlagal, da vidite sklep na 16.3 na ekranu. Da ne verjem teh parcelnih številk. Torej, predlog sklepa se glasi, kot je ogradil in kot je na ekranu. Kdo je za? N2 je za, glede na prisotnost je to tudi soglasno. Potem točka 16.4, zadnja premožensko pravna. Tu bo je predlog, da občina kupi zemljišča. Tu bom sam podal obrazložitev oziroma predlog sklepa. Tu gre za zemljišča v Dobi vasi, najbrž vam je v naravi to relativno znano, gre za zemljišča, ki se nahajajo za trgovskim centrom Mercator, delno oziroma še bolj zahodno proti občini Prevalje. Tu je lastnik zasebni gospod Plešivčnik, ki je v preteklosti že
pravzaprav prodajal in kupoval zemljišča od občine. Njegovi zastopniki so me želeli, pač so me obvestili, da vas obvestim, da je to sva dolga zgodba, da je na primer leta 2014 prodal občini okoli 4000, izročil občini 4000 kvadratnih metrov po 1 evro za kvadratni meter, da je po 2 evro za kvadratni meter občini prodal 500, ter brezplačno podaril občini 1500 kvadratov ceste na Dobi dvor, in da je od občine kupoval v preteklosti, da to, da se to zemljišče razmejilo po 21,37 evra za kvadratni meter leta 2011. Sedaj ponuja celotno to zemljišče po ceni kvadratni meter 14 evrov za kvadratni meter stavbnega zemljišča. Začel je pri pogajanjih z občino za 27 evri, kot je kazala cenitev tega zemljišča, potem pa smo nekako sedaj to ceno nižali, ne glede na cenitev in pa tudi ga prosili, da bi to prodal na obroke, torej da so to kupnino 14 evrov za kvadratni meter razdelimo na par proračunskih let, na zadnje je pristal na 3 proračunska leta, gre pa za skupni obseg zemljišč, zdaj, če jaz to hitro pogledam, svaki ni majhen, no, 2000 kvadratnih metrov, po ceni 14 in tudi za proračun so, da to ni majhen znesek, torej vse skup znese to 140 tisoč kvadratnih metrov. Zdaj, kje je tu javni interes? Javni interes tu je delno glede ceste, tu načrtujemo sporedno cesto, da bi napajala to naselje in delno to zemljišče so, da potrebujemo za to cesto. Drugače, iskreno rečeno, občina tega zemljišča ne potrebuje za nek neposredni interes in ga bi kupila na nek način na zalogo, kajti trenutno je pač njegovo stališče, da bi želel prodati celoto, zato predlagam seveda, da opravimo to razpravo. Morda se da skupnimi močmi še kaj izboljšati pogoje za občino, ampak vendar le seveda treba presoditi, a je to v našem javnem interesu, v interesu občine, da pridobimo neka stavbna zemljišča. Po tisti rdeči črti, ki jo tam vidite, je možna gradnja blokov, je stanovanjska zazidava, občina tovrstnih zemljišč nima ravno na pretek, da bi lahko v prihodnosti gradila morda stanovanske enote, poslovnih verjam, da ne bomo gradili, krati pa so na tem območju poteka trasa bodoče ceste, za katero za cesto potrebujemo 2000 kvadratnih metrov, ta parcela, ki je predmet tega predloga sklepa, pa je seveda večja. Tako da, glede na te razmere, predlagam, da pač to potrdite, morda z bolj ugodnimi pogoji za občino, ampak vendarle, da se opravi seveda, da se sprejme pač odločitev, no, ali občina ta zemljišča potrebuje. V vsakem primeru bi pa, če bo prišlo do neke trgovine, najbrž za samo cesto morali uveljavljati predkupno pravico. Predkupno pravico sedaj imamo po zakonu v delu zemljišča, zdaj glede na to, da to ni odmerjena parcela, bo sedaj se postavilo pravno vprašanje, kako lahko občina uveljavlja to predkupno pravico na delu zemljišča, ampak potem, morda potem, ko bo do tega prišlo. Tako da zdaj trenutno je, kot rečeno, 14 evrov na kvadratni meter cena teh zemljišč v 3 obrokih. Tako je v gradivu napisano. Zdaj za celotno, prosim, za celotno izmero, ker jaz na hitro iz gradiva ne vidim, koliko je celotna izmera tega zemljišča, ki je predmet malo manj kot 10 tisoč evrov, ja, seveda, ja. 10 tisoč kvadratov, tako, grobo rečeno, 150 tisoč evrov za 10 tisoč kvadratov, 2000 za cesto, nekje neuporabne površine, ker so neke brežine, neki pa je uporabne površine za kakšne druge namere občine, no, kot so stanovanjska gradnja, kjer lahko imamo nek javni interes, medtem ko za poslovno svoje nimamo. Razen, če bi to kak inkubator na načrtovali, kaj podobnega. Toliko z moje strani, dva odbora, odbor za okolje in prostor, zopet predsednik gospod Mlinarič in pa odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo. Vse je bilo že rečeno, gre sicer za potrebnih 2000 kvadratnih metrov zemljišča. Na našem odboru smo po, bom rekel, kar dolgi diskusiji pač prišli do ugotovitve, da bi morda bilo treba razmisliti o pogajanjih za nižjo ceno celotnega tega zemljišča. Torej, naš dogovor in sklep na koncu je bil, da predlagam občinskemu svetu, da se ne sprejme
ta predlog sklepa za to ceno, ampak razmišljamo o nižji ceni. Hvala. Hvala, predsednik odbora. Še predsednik drugega odbora, gospod Kacilj, komunalno in stanovanjsko gospodarstvo. Hvala, tudi mi smo razpravljali, burna razprava. To se pravi, prišli smo do sklepa, nismo proti, no, ampak ne za to ceno. No. Visoka, ker tudi konfiguracija je malo zapletena. No. To se pravi, nisem ravnina. To je eno, drugo pa treba se mogoče pogajati, no, za nižjo ceno. Ker v tem trenutku mislim, da imamo kot varuh občinskega proračuna bolj pametne naložbe, po mojem. No. In smo zavzeli sklep, da ne podpremo to za občinski svet. Hvala. Hvala. Zglede na to, da ocenjujete oba odbora, sicer nekaj bo še razprava prenesla, je možno sva sklepa omakniti, iti še enkrat v pogajanja in če bo cena nižja, priče enkrat pred vas, ampak bom to še pustil zdaj razpravi, kaj bote še rekli, no, to zemljo sploh rabimo, ali ne? No. Prosim. Soč Kafar, prosim. Če glede na vsaj kratkoročno situacijo, ni videti v občini Ravne nekega interesa za neko blokovno gradnjo. No. Število se ne povečuje, delovnih mest novih ni, kar nekaj stanovanja nezasedenih, pa mislim, da to ne samo ni potrebe. No. Če smo prej govorili o programu za invalide, smo videli, da je tam kar nekaj sredstev, ko bi lahko samo del tega, če to zemljišče kupimo na zalogu, pa ga imamo, lahko uredili. Po drugi strani imamo kar velike apetite za določene objekte, zgradbe, ki so mogoče potrebne, mogoče tudi ne, in bojo same po sebi že prenašale nek dodatni strošek občini. Občina kot taka ima kar nekaj zemljišč že na zalogi. Že na zalogi, vemo, da imamo nad Čečovjem zemljišča, potem smo kupili od Osejandra velik par tisoč kvadratnih metrov, kjer je tudi možna blokovna gradnja, kjer je x stvari takih. In jaz dejansko mislim, tudi če je cena nižja, neke potrebe enostavno nino. Ker na zalogu kupovati v tej situaciji, ne vem, je modro mogoče takrat, kada če ima sredstva, če jih pa nimaš, človek mora biti prej sit, potem pa graditi hišo, a ne? Hvala. Hvala, zdaj tu se delno jaz ne strinjam, da potrebe po stanovanjih ni. Letošnji javni razpis za oddajo neprofitnih stanovanj ima 52 prosilcev in občinskih stanovanj, neprofitnih stanovanj naravno je premalo. Tako da v mojem načrtu oziroma v predlogih v tem mandatnem obdobju bo gradnja stanovanjskih enot z soinvestitorjem Sklada Republike Slovenije za stanovanja. Ne bilo razmišljamo aktualno o obnovi vrtca Marjetka oziroma o gradnji na tistem področju, kjer občina razpolaga stavbnimi zemljišči, medtem ko čisto brisanega prostora oziroma stavbni zemljišč, kot je ta, pa dejansko nimamo. Tako da tu čisto brez javnega interesa, jaz ne vidim tega predloga odločitve, je pa res, da občinske finance so daleč od kakšnega velikega plusa v blagajni, tako da z tega vidika so da tudi je ta odločitev, bi rekel, grenka, da kupujemo na zalogo, ko ni denarja. Po drugi strani pa seveda je ravno v teh trenutkih priložno za nižje cene. V poslovni coni v neposredni bližini se prodaja zemlja po 25 evrov kvadratni meter, seveda govorimo o ravnini. Sami veste, po koliko ste prodajali, smo prodajali v Kotlah 3 ali pa ste kupovali po 33 evrov. Tu pa smo zdaj še pred recimo v enem krogu pogajan na 14 evrih, teda to ni tako neugodno. Je pa res, da te brežine bi bilo treba mogoče ponovno vrednotiti. Ampak tu je cesta, opozarjam, tu je zgradnja ceste, ki se v makadamski verziji lahko ogleda hitro luč sveta. Najbrž ste med prejemniki pisem teh obrtnikov v poslovni coni, ki nimajo levega zavoja iz smeri Raven in tudi ti pritiskajo so na to, da to cesto zgradimo. In morda se lahko s tem ponudnikom dogovorimo samo za odkup ceste, to je bilo za nas boljše, no, v tem trenutku, ampak kot rečeno, kljub temu sem se odločil, da iz fer odnosa do gospoda Plešivčnika predlagam občinskemu svetu ta nakup v treh obrokih. Toliko sem odgovor, no, da ni javnega interesa. No. Prosim. Glede, stanovanjski sklad Republike Slovenije dejansko tudi gradi po Sloveniji. Vendar gradi, politika stanovanjskega sklada je taka, da gradi tam, kjer nima veliko količino stanovanj. Na Koroškem,
Ravne, Prevale, ta del, oni ne gledajo samo eno občino, pa gledajo pokrajino kot tako, se pravi, en del je teh stanovanj sorazmerno veliko. In zaradi tega se enostavno ne odloča, ne odloča se tam, kjer tega ni. Če pa že, pa tam, kjer dobi recimo izredno dobre pogoje od občine, da občina se vlaga oziroma je celo da zemljišča za stojn. Drugač pa v te zadeve enostavno ne gre. No, no z direktorjem Slovanskega sklada imamo mi sestanke, no? Tako Slovanskega podjetja kot Slovanskega sklada. Gospod Remec je nov direktor, bivši direktor gospod Andolšek je zagotovil, da naravno je zainteresiran za nakup stanovanj, da moramo aktivno pristopiti s projekti, posebej za mlade, da bi radi jim omogočili pač stanovanske enote, ki bi bile manjše in tako hitro v najem možne. In bi rekel, kot smo zajezili odliv vse prebivalcev s kotlami tri, ki so za individualno stanovansko gradnjo, nas čaka naloga, da zajezimo tudi odliv mladih, ki bi si želeli po ceni stanovanje urediti. No, ampak kot rečeno, Marjetka je sigurno pred tem zemljiščem v naših načrtih. No. Teda to ni kratkoročno, nujno potrebno za gradnje. Bolj v strateškem interesu, ne, ker vsi prejši nakupi, Pigl, Kotula, vse, kar smo prekupovali, seveda ni za gradnjo mišljeno. Ne, tam je mišljeno za zelene površine oziroma vrtičkarje. Teda, nadaljujemo z razpravo. Kot rečeno, no, če se strinjate, oziroma no, bi jaz to omaknil za danes, pa bi šli v eno pogajanje, mogoče kar z predsedniki odborov, pa se sestanemo z kupcem, mu povete jasna vaša stališča in da vidi on, kje je pri organu odločanja, no, to je občinskem svetu. Če se strinjate, no, da ga ne zavrnemo, ker če da ne glasovali, pol nima smisla. No. Ok, to je torej, imam po pravico po poslovniku to, spoh narest. Umikamo to točko začasno z dnevnega reda. No. Pa mislim, da smo to že naredili. Ja. Da ne glasujemo, no, skratka. Hvala, če nemo pa to proceduralno napako pol odpravili po 17. točki. Prehajamo na 17. točko dnevnega reda, predlogi komisije za mandatno vprašanje o volitvi, imenovanje in priznanja. Prosim predsednico gospod Oder za predstavitev k točki 17.1. Imenovanje predstavnika občine Ravne na Koroškem v svet javnega zavoda zdravstveno reševalni center Koroške. Prosim. Ja, hvala. Komisija za mandatno vprašanje o volitve, imenovanja in priznanja je na svoji 8. seji sprejela sklep, da predlaga občinskemu svetu občine Ravne, da v svet zdravstveno reševalnega centra Koroške kot predstavnika občine imenuje Štefana Šumaha, kotlje 31, kotlje. Predstavnik občine je v svet javnega zavoda imenovan za mandatno obdobje občinskega sveta. Hvala predsednici komisije. Spremljam razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroške imenuje kot predstavnika občine v svet zdravstveno reševalnega centra Koroške Štefana Šumaha, kotlje 31, 2394, kotlje. Predstavnik občine v svet javnega zavoda imenovan za čas mandata občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je sklep sprejet. 17.2. Imenovanje predstavnika občine Ravne na Koroškem upravni odbor LAS Mežiške doline. Zopet prosim predsednico. Naša komisija predlaga, da v upravni odbor LAS-a Mežiške doline kot predstavnika občine imenujemo Milana Škafarja, Čečovje 21C Ravne. Tudi ta predstavnik občine je upravni odbor imenovan za mandatno obdobje občinskega sveta. Hvala predsednici, odpiram razpravo. Če ne, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem kot predstavnika občine imenuje upravni odbor LAS Mežiške doline Milana Škafarja, Čečov 21C239 Ravne na Koroškem. Predstavnik občine je svet LAS Mežiške doline imenovan za čas mandata občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, kot da sklep sprejet. 17.3. Predlaganje kandidatov za sodnike porotnike. Prosim.
Komisija predlaga, da kot kandidate, kandidatke občine Ravne za sodnike, porotnike predlagamo Ireno Ravnjak, Javornik 54 Ravne, Slavka Kostanjevca, Obsuhi 21 Ravne, Zlatka Haliloviča, Podgora 2C Kotlje in Sonjo Krauser, Javornik 51 Ravne. Hvala za predstavitev predloga, odpiram razpravo. Občina je bila tu sicer pozvana, da ima pravico 12 sodnikov porotnikov, prejeli smo zgolj 4 predloge. Še kakšna razprava? Ni interesa za sodnike. A, pogoji so. Torej, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem kot kandidatke občine na Koroškem za sodnike porotnike predlaga Ireno Ravnjak, Slavka Kostanjevca, Zlatka Haliloviča, Sonjo Krauser. Kdo je za? En, dva je za, vtavljam za soglasno podporo. Če se vrnemo k 17. oziroma 16. točki, po končanju obravnavi lahko predlagatelj predlaga omik predloga, v predlogu omika odloči svet s sklepom. Torej predlagam sklep, da omaknemo z današnje seje 16.4, točko 16.4. Kdo je za? Kdo je za, kdo je proti? Nič, sklep sprejet. Torej, prehajamo na 18. točko dnevnega reda, vprašanja in pobude občinskih svetnikov, svetnic. Gospa Krajnc, prosim. Če dovolite, svetnik gospod Igor Odar je danes odsoten, pa ima pobudo, tak da bi v njegovem imenu jaz prebrala zanga, če je to možno. Očitno občina Ravne nima, ne glede, da poletnem poročilu opravi z JKP Log več kot 60% celotnega prometa, nobenega vpliva na upravljanje, me zanima sledeče. Zakaj so cene odvoza smeti enake v vseh 4 občinah? V tem ni nobene logike, saj je v občini Ravne gostota prebivalcev 182 na kvadratni kilometer, v vseh ostalih občinah pa je bistveno nižji, v Črni celo samo 22 prebivalcev na kvadratni kilometer. Že najbolj osnovna matematika pokaže, da so stroški odvoza nesorazmerni, cena pa enaka. Količine odpadkov so po letnem poročilu iz leta 2011 v tonah podobne, na Ravnah je ta količina 357 ton na leto na 1000 prebivalcev, v Črni pa 337 ton na 1000 prebivalcev. Podobne količine so tudi v ostalih občinah in verjetno je podobno tako tudi letos. Tako da količina nikakor ne more igrati pri tem nobene vloge. Črna, ki je najbolj kričeč primer razlike, ima 3-krat manj prebivalcev kot Ravne, pa je po površini 2-krat večja, iz česar se lahko sklepa, da se v Črni za 3-krat manj prebivalcev naredi podobno število kilometrov ob pobiranju smetja kot v občini Ravne. Če predpostavimo, da sta največji strošek pobiranja smeti gorivo in delovna sila, in ne upoštevamo amortizacije, pomeni, da plačujejo prebivalci občine Ravne nesorazmerno ceno odvoza odpadkov napram prebivalcem ostalih občin. Pa če dalje predpostavimo, da občini Mežica in Prevalje plačujeta nekje realno ceno odvoza, pomeni, da občani občine Ravne subvencionirajo občane občine Črna. Tako približen izračun čez palec kaže, da čisto vsak občan občine Ravne plačuje glede na obstoječe cene 10 do 15 evrov subvencije občanom Črne, kar pomeni, da ima vsak občan Črne dobi med 30 in 45 evrov subvencije strani občanov Ravn. Za 4-člansko družino to pomeni 40 do 60 evrov dodatnih stroškov letno, ki so nepotrebni oziroma 3 do 5 evrov dodatnih stroškov na položnico. V teh dejansko težkih časih je občina ta, ki mora ščititi interese lastnih občanov, ne pa da morajo naši občani subvencionirati občane drugih občin, ki pa naši občini odrekajo pravico do upravljanja komunale, ne glede na to, da s komunalo ustvarimo več prometa kot vse 3 ostale občine skupaj. Zato predlagam občinskemu svetu, da zahteva, da JKP Log izračuna natančne stroške odvoza smetja po posamečnih občinah, se imajo za to verjetno vse podatke. In naj se in še naj se cene formirajo v skladu z dejanskimi stroški, ki se ustvarijo v posamezni občini.
Hvala, gospa Kranc, ki je dala pobudo imenu Igorja Odra. Lahko vidite s svojim, ni problem. Izvolite, gospod Halilovič, gospod Ruprecht. Hvala. Mene zanima nadaljevanje kolesarske poti, ki se je končala pred Dularjem. Ali je razpisna dokumentacija, ali se kaj dela na tem projektu za pridobitev evropskih kohezijskih sredstev? Enkrat zaključimo. No, pa vzgrajene investicije v občini Ravne. Druga stvar, ki pa tangira vse prebivalce Koroške, je pa ta, pa me zanima, kakšen političen pritisk bomo izvedli na Ministrstvo za zdravstvo, glede na to, da pri pravilniku o nujni medicinski pomoči ni prišlo do nobenega prehoda v boljšo pozicijo za prebivalce Mežiške doline, še hujše, prišlo je celo do tega, da pravilnik predvideva prenos satelitskih urgentnih centrov Šaleške doline in Radelj prve v bolnišnici Celje, drugi pa bolnišnici Maribor. Bolnišnica Slovengrad je bila zgrajena za potrebe prebivalcev koroških občin. Tako da pri tem pravilniku pa tudi skleda, da bo ostalo pri tem kljub dejstvo, da informacije in podatki, na podlagi katerih so pripravili predlog pravilnika o nujni medicinski pomoči, ni eksakten, ni točen, zavaja, ne zajema pravilne populacije, ne odraža dejanskega stanja prebivalcev Mežiške doline. Vi veste, da so spustili kar del prebivalcev občine Prevalje, da sploh niso upoštevali prebivalcev občine Dravograd in seveda zavajajo z dejstvom, da bo ta pomoč zdaj primerljiva z državami članicami Evropske unije, kar je pa največja laž, ker jo na glas govorijo predstavniki te komisije, ki je bila nominirana za pripravo tega pravilnika. Zakaj je to popolna laž? Iz samega dejstva, ker govorijo, da delajo pravilnik primerljiv z ostalimi državami članicami Evropske unije. Avstrija, na primer, ne pozna zdravstvenih domov, kot jih poznamo mi. Nemčija zagotavlja helikoptersko pomoč v najbolj odročnih krajih Nemčije za njihove prebivalce v roku 15 minut. Da ne govorim, kakšno je število zdravnikov na posameznega prebivalca v anglosaksonskih državah. Gre za očitna zavajanja koroške javnosti, seveda in s tem kratenja ustavne pravice do zdravljenja in do enakosti vseh državljanov pred zakonom. Če nam nekdo nekaj jemlje in nas pošila iz Ravn v Ljubljano, zato, ker imamo mi bolnišnico v Slovengradcu, in mi imamo vso upremo tudi v zdravstvenem domu Ravne za nujno urgentno pomoč, že danes, v tem trenutku. In zakaj spreminjati nekaj, kar v našem sistemu, ki je očitno drugačen od germanskega sistema, od anglosaksonskega sistema in se je pokazal kot zelo učinkovit in tisti, ki daje rezultate. To bo več kolega Riko vedel povedati, da dejansko dobimo pravi čas, pravo in ustrezno medicinsko pomoč. S pravilnikom nam vse te zadeve odmikajo, ukinjajo in seveda delajo korosce za drugorazredne državljane v državi. Jaz mislim, da bo treba tu nek drugačen političen pritisk izpostaviti strani vseh županov koroških občin. Jaz sem že pri sprejemu tega pravilnika tudi klical vse župane Mežiške doline in sem jim predlagal, da bi pač prvič naredili posvet vseh štirih občinskih svetov v eni izmed naših mežiških občin, da bi dali birokratom v Ljubljani
vedeti, da Korošci znamo biti zelo trmasti in da se ne bomo pustili ukrivljati hrbtenice na tistih segmentih, kjer bi naj bilo ogroženo naše zdravje. Jaz upam, da boste tudi vi na vseh frontah odprli boj s temi birokrati, ki očitno ne vejo, kje je Koroška, ker veliko Ljubljančanov misli, da smo iz Celovca mi, ampak tam je Kernten, ne? Koroška je pa na slovenski strani, bivše, Avstro-Ogrske. Tukaj sem, hvala lepa. Hvala. Gospod Ruprecht, prosim. Hvala. Zdaj, ko smo odpirali čistilno napravo, pa je tam so me ne vaščani vprašali, ok, čistilno napravo imamo, nimamo pa še peš poti, pa kolesarske poti. Pa je zanima, kdaj bo to realizirano. Zanima me tudi, ko je bo rečeno, ko bo čistilna naprava, se bo uredila cesta Ravne Dravograd. Kdaj bo tudi to realizirano. Pa me zanima, tam na Javorniku gremo po peš poti, moram pohvaliti peš poti, pa tam je zdaj lepo urejeno, fajn narjeto. Je tam, ko se zavije kar na Javniku, je naživa meja. Zanima je to na privat zemlji, ali ne, ampak vsa tista živa meja je vsa leta lepo urejena. Letos so tam neke 4 metre visoke, neka raste, ena živa meja, pa ne vem, kaj se vmes in res ne kazi podobo. No, prej si samo videl, da ona ravne, zdaj se nič več ne vidi, pa me, zdaj, ne se vidi, kdo, čegavo je to, pa da bo za to uredilo. Se malo bolj natančno, kjera živa meja? Tam, ko se zavije od vrca Marjetka, gre, ko priječ, pa gre na Javornik. Aha, tam, ja. Tam gre, je na desni strani živa meja. Lepo rejena skozi, letos ni, no, naj se pač to, da se vredi. Bomo pravili, ja. Gospa Krevzl, prosim. Hvala za besedo. Moja pobuda danes bo kratka, rešitev pa dokaj enostavna. Glede na to, da se vse občinske seje snemajo, bi lahko na spletni strani občine dodali link za posnetke teh sej. Snemanje se plačuje, veliko občanov pa nima možnosti ogleda sej, se nimajo dostopa do programa KTV Ravne, kjer so seje predvajane, ker so se pač odločili za druge operaterje. Internet je danes nuja, nič več nadstandard in z linkom na spletni strani občine bi lahko veliki večini občanov omogočili ogled sej. Hvala. Hvala za pobudo. Gospod Škafar, prosim. Peš pot oziroma stopnice Čečovje, Gramoznica so v lanskem letu dvakrat za belo barvo, mislim, za rumeno barvo pobarvali, češ, kak je to prijazno invalidom. Tisko prije tam gre na vrh, pa to ni za mene invalid, ali. Pa drugo, kar je, ja, tak je bil odgovor, no. Pa drugo, kar je, se je že drugič ta barva izrabila in jaz upam, da več ne bo kdo tak pameten, da bo to ponovno barvo. No. In te stopnice so močno uničene, veliko plošč je razbitih, popadov in treba to pred zimo zdaj urediti. In treba to urediti. Pa še zgornji del od kioska proti tem stopnicam je asfalt izredno, bom rekel, razbrazna, globoke luknje so in je dejansko nevarno, da se kdo občanov poškoduje tam. No. Drugo, če je luknja na cesti, to je treba pogledati zdaj pred zimo. Pa še gleh govorim, Bežina, ki je bila v lanskem letu na novo zasajena, tam so se praktično v istem območju, govorim, na Čečovju, po to stolpnico, številka 2, 3, ne koliko je, so se vsa drevesa, smreke, vse se je poslušilo. Vse je suho, to je že kar par mesecev in jaz mislim, da je treba tega, ki je dobil svoje delo prav gotovo plačano, opozoriti, da to zadevo popravi oziroma sanira. Hvala. Hvala, gospod Škafarju. Če ni več, gospa od njo, prosim, gospa Breznik, do še. Hvala za besedo. Name so se obrnili stanovalci blokov Čečovje 18A, B in C, 19 in 20, to je tako zvan U-blok. Zaradi težav, ki jih imajo, ker starši, ki pripeljajo otroke v bližnji vrtec v Zice, nimajo zato predvidenih parkirnih mest in seveda parkirajo tudi kar po cestiščih, in za začetek predlagam, da bi mogoče v tistih špicah, ko starši vozijo otroke med 7.30 in
8.30 in potem je 12 in 14 uro za začetek mogoče tja poslali našega občinskega redarja, da bo videl, kaka je situacija, ker pravzaprav tudi včasih se zgodi, da komunalni avto ni namorijo mimo, ker pač kar pustijo avtomobile tam, ko so, pustijo jih pa zato, ker ni parkirnih mest. Hvala lepa. Hvala, gospod Njel. Pa Breznik, prosim. Te pobude, nisi dali starši zvrce. Pri realizaciji proračuna v prvem delu leta lahko beremo za večnamensko dvorano Kotle, da so sredstva namenjene za projektno in investicijsko dokumentacijo. Krajane Kotl in Ravn zanima, kako daleč smo s to projektno dokumentacijo, da strokovne službe, prosim, razložijo do naslednje seje. Hvala. Hvala, gospod Breznik. S tem smo izčrpali vprašanja in pobude. Hvala vam torej tudi za celotno sejo, deveto redno sejo. Prihodna seja načrtovana konec oktobra in redne seje potem so do konca leta, najbrž decembra dve seji, tako da se vidimo še v kratkem na seji občinskega sveta. Torej hvala za vaše delo.